Thanks, ki si se odzval. Ja, z veseljem. No, tako, sva začela že eno zelo zanimivo debato. Mogoče lahko tem poveva. Jaz sem tebe kontaktiral na Facebooku, ker sva bila sodelavca pred parimi leti, ne, v nekem IT podjetju. In sva se nekako začela dogovarjati za ta podcast, da bi posnela neko epizodo o anksioznosti, depresiji. Potem sva se pa naslednji dan srečala v Lepetivu. Ne? Ja, čist slučajno. In sva že imela eno epizodo. Super je bilo, mislim, tis bi mogel posneti. In tako je ponavadi, ne? Zato sem se jaz tudi odločil to delati, ker dostkrat imaš pogovore, ki si želiš, da bi bili snemani, ampak tisto pač ni bilo. Ne, ne, ampak fajn, no, je pa dal po moje na taka v redu izhodišča. Ja. Ja. Ti si v bistvu, ti delaš na otroški in mladostniški psihiatriji za specializacijo, ne? Tako, jaz sem specializant, kot si rekel, otroške in mladostniške psihiatrije. Zaposlen sem na univerzitetni psihiatrični kliniki v Ljubljani. Tako da zdaj, tekom kroženja po raznih oddelkih v bistvu delam, ne? Imam pa tudi ambulanto, no, za mladostnike v ponedeljkih, pa dežuram na tem novem varovanem oddelku za otroke in mladostnike. Tako da, lepo pa stresno, ne, kakor sem razbral, si kar pod stresom. Mislim, so izzivi, ne. Izzivi so. Več, kaj časovno ali mentalno? Oboje. Veš kaj, oboje je, ker je tako, da... Mislim, zdaj, dežurstvo nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo. In včasih v bistvu sej, se na oddelku marsikaj dogaja, zdaj, če pa sred noči nekaj pride, ne, pa pola, veš, pa ne spiš, pa ne sledim, da delaš, ne. Ne, mislim, ne, me kar pokličajo na stacionarnega, ker imam eno sobo, imaš tam na oddelku zdravniško, tako da izgram lahko tja počivati, ne, pa me pač zbudijo, če kaj pride. A ja, jaz sem te razumel, da si ti doma, a veš, včasih, ki je bila ta serija Urgenca, ne, in so bili doma in so imeli pager, ne? Ne, mi smo kar tam. Aha, tam ste. Dežurstvo pač tam si gleda, naprimer, v nedeljo je bilo tako, ne? Začneš ob 8 zjutraj in si do ponedeljka ob 8 zjutraj, pa imaš pa pač normalen delovnik, ki si že v službi, ne? Aha, 24 ur si tam, pa vmes spiš, ne? Če je možno. Zdaj, naprimer, zadnje dežurstvo nisem kaj dosti spal, ker se... Če pride pregled ob 2 po noč, pa preden se vse zmeneš, pa tako, pa da se nek načrt naredi, je hiter ura 3:30, 4, pa tudi ne moreš, da vsaj jaz ne morem kar izklopiti pa zaspati. Ja. Nekaj rabeš. Tako da, ja, trenutno je kar težko obdobje za mladostnike, je kar polno. Ja. A imate problem z osebjem, kapacitetami, kako bi rekel, da je stanje? Ja, tako je, mislim... A te lahko prosim, sam da daš? Ja, stvar je v tem, da... Kar povleci ga. Tako je, no. Zdaj se je to začel, a ne? Ta oddelek se je odprl 1. marca. Tako da je zelo, zelo na novo vse skupaj in se še lovimo nekak. Fajn bi bilo, če bi bilo malo več osebja, tudi zdravnikov, ki dežuramo, pa tudi od nekak tehnikov, pa sester, a ne. Kapacitete so pa take, no, oddelek manj je načeloma za 8 mladostnikov ali otrok, no, tako da imamo tudi kakšne otroke z kakšnimi hudimi motnjami. So kar skupaj zmešani, mislim. Ja, ker ta oddelek je za kratko trajno hospitalizacijo. A ne, to je res za neko urgentno stanje, da se pač na hitro uredi, vidi kaj pa naprej in seveda čim prej pač ali v ambulantno obravnavo, ali na kakšen odprti oddelek, ali pa pač kakorkoli že, ne, se zmenimo z otrokom pa starši, kaj pa poče ima starše, kar je tudi velikrat se... Tak, iz socialnih problemov je tudi kar dosta. Ja, ki pol rezultirajo v motnjah, takšnih in drugačnih. Vedenskih, mentalnih. Ja, veliko je nekih ali duševnih, ali nekih vedenskih motenj, ki jih je treba obravnavati, pa nekak tako, ne, zdaj veliko sodelujemo s CSD-jem, a ne z socialno službo veliko, pa kriznim centrom, ampak ker, zdaj, ne, tako, sprejem na varovani oddelek, a ne, pomeni, da mora biti posledica neke duševne motnje in da so druge možnosti zdravljena izključene. Se pravi, da ambulantna obravnava, odprti oddel, karkoli drugega v tistem trenutku ni možen, oziroma, da pač to ni dovolj za neko stanje. Pa imate ekstremne primere, ali kako bi rekel? Ja. Če bi vse ostale oddelke pogledal? Ja. Vi ste... To je po poskusih samomorov. A ne, to so pridejo mladostniki za neko hudo željo po samo poškodovanju, da se ne morejo doma nadzirati, da jih starši tudi v bistvu ne morejo. A ne. Gre tudi za neke psihotične motnje, a ne, neke prve schizofrenije, kaj tacga, tudi velikrat ob težave z drogami, a ne, pridejo po
kakšnem ne nujno predoziranju, no, ampak okutnim doživljanjem pa jih odnese. Ne. Ja, ja. Koliko stari pa so, recimo, sam to, da si znam predstavljati? Ja, načeloma oddelek, to je edini tako oddelek v celi Sloveniji. Aha. A ne, zdaj, in osem na taj kapaciteto. Ja, do devet, zdaj včasih tudi malo probamo, ne, malo, mislim, ja, kolikor se da, odvisno kako je. Ne. Načeloma moramo najprej moramo poskrbeti za varnost teh, ki so na oddelku. Uh-huh. A ne. Tako da, če ni možno, pač, če je oddelek maksimalno zaseden, ne, uh-huh. se potem ali starši dogovorimo, če je možno, da so po noč skupaj z otrokom, da prespijo, pa pridejo zjutri, a ne, kaj je več kapacitet, kaj se da mogoče koga kam premestiti, ali pa če ni zdaj res toliko kritično, da se gre ali v neko področno bolnico, ne, mm-hmm. ne vem, Maribor ima oddelek za otroke in adolescente sicer odprti, ne, ampak da se lahko zmenimo, kaj pa kako. A ne. Starost, in ker je to edini oddelek, ja. Je načeloma starost od nič do 18. Ne. Aha. Kaj, nekdo, ki je 3 leta star, je tudi zraven? Teoretično. Kaj pa teoretično. Realno, kako? Ja, do zdaj najmlajši otrok je bil star 8 let. Aha, 8 je bil najmlajši. Ja, ampak to je daleč najmlajši. V glavnem so to srednje šolci. No? Mm-hmm. Konc osnovne šole, ja, srednje ja. Šolci, redko. No? To je res nek ekstremen primer, da je 8 let star. Mm-hmm. Ej, kaj pa tako recimo zdaj, ja. Dostkrat, ko se z ljudmi pogovarjam, pa je recimo svet gre ful na slabš, dosti je tega pesimizma, ne? Jaz sem se vedno proti temu ful hotel boriti, ne? Ker ne gre vse na slabš. Ne? Če bi rekel, net potegnil nek, tako ka pri profitu, pri prihodkih, pa odhodkih, ka potegneš, bi imel profita, ne? Jaz mislim, kot družba. Ja. Ne? Ampak glede tega, ko sem šel pa gledat, že nekaj časa me zanima ta depresija, pa anksioznost, nekaj zaradi osebnih izkušenj, nekaj pa čistko nasplošno, ker mislim, da bi naša družba, če hočemo, da jo tretiramo kot uspešno, moramo biti srečni, ne bogati. Ne? Tono. In mislim, da naša družba, če bi samo to gledali, ni uspešna, ne? Po podatkih. Ne? Zdaj pa jaz ne vem, zdaj sem šel še enkrat gledati podatke, predvsem za mlade, a ne? In sem bil še bolj zgrožen nad številkami. Zdaj ne vem, a lahko ti kaj poveš o tem, kakšni so trendi, mislim, zdaj tako je, ne? Koliko zdaj, populacije. Zdaj težko je reči, da je, kar se tiče, kaj to je sreča, pa kako jo dojemamo, kaj to pomeni. Ampak depresija ni sreča. To je zelo težko, depresija definitivno ni sreča. Če rečeva depresija, ne, pa vse, ja, kar je. Ja. Zdaj tako je. Mislim, da nekak so ene številke, no, da vsaj pri naših mladih, a ne, da se je do 18. leta že 16%, da je imel prav depresivno epizodo pri dekletih, pa mislim, da okoli 12 pri fantih. A ne? Aha, se pravi do 16. Neko, ja, neko depresivno epizodo in da je v bistvu ampak to je reported, ne? To je, da smo zacahnali. To je pa v bistvu en, ja, seveda, da smo zacahnali, ampak to je v bistvu glede na ene raziskave, ki so bile delane, ena zelo v bistvu zanimiva raziskava, Sejle, se imenuje, in Slovenija je bila na srečo del tega. To je bilo 11 držav, ki so delovali in mislim, da približno 180 srednjih šol, ogromna številka. A ne? In vse skupaj mislim, da ne vem, 15.000 mladih. Uh-huh. V Evropi so to delali. V Evropi in super študija. A ne? Ker s tem, pač, to so bile zelo, zelo velike enih stvari se je delali in izgledali tako, da so v bistvu mladi so reševali vprašalnike in to je bila, se pravi, evropski anonimne, projekt je bil, ne? Anonimno vprašalnike, ampak so imeli tudi kodo, ker, se pravi, multiplastno bilo, a ne, veliko enih stvari so je bilo tukaj noter zajetih in to bomo jo še leta, bojo v bistvu neke izvlečke tega ven dejali, les, leta materijala je tam noter za raziskave, od stanja doma, od seveda tudi nekih epizod duševnega zdravja, od hobijev, prijateljev, droge, vse, ja. Res, pač ogromno je to bilo, ne, in v bistvu kako zdaj ene mlade prepriča, da bojo to se šli, ne, v bistvu, ker je to evropski projekt in pri nas mislim, da so bile 3 ali 4 srednje šole randomizirano izbrane, a ne, se pravi, v tem projektu šole so bile noter tudi naše izbrane in je bilo pač to nek čisto randomizirano, katere šole bojo sodelovale, ne, da je mal tudi, se pravi, bolj iz mesta, bolj iz periferije, a ne, da se je probali čim bolj vzorce zajeti različne. In to so oni v bistvu delali med poukom. A ne, tako da tudi to je bilo kar fajn in so sodelovali, seveda, so bili motivirani, ne, nam zdaj še dodatno po šoli bo pa zdaj neke uro pa pol rešvali vprašalnike, malo morgen. Čim hrej. So bili motivirani, ne, tako da v bistvu večkrat se je te vprašalnike ponavljali
Sej, to je bilo anonimizirano, ampak so imeli pa številke od teh, ki so delali preiskavo, ker pri nekaterih, če so pa zajeli, da gre pa za neko zelo krizo v duševno zdravje, hudo depresijo, hude samomorilne misli, da so pa v bistvu lahko jih tudi najdeli in v bistvu nudili pomoč. Ne? In to so parkrat ponavljali. Različne intervencije so bile na različnih šolah narejene, ene so imeli tako, da so imeli neke, da so v šoli imeli neke plakate o pomoči pa tako naprej, a ne, pa neke letake. Kdaj so to delali, kjer ga leta? To je bilo, ene, mislim, da 2017. Ja. In potem je bilo, pol so imeli, eni so imeli neke prav delavnice o nekak duševnem zdravju, pa tako, tako da različne pristope in pol so preverjali, mislim, da po pol leta, pol pa enem letu, koliko je bilo učinkovito. Ne? Ampak dobro, to je bila neka taka študija. Pristope so tudi testirali. Ja, kaj, če se je kaj probali, kako je kaj bilo. Ne? Ampak v bistvu, na to je zelo to je velik vzorc. A ne? In to ni samo, se pravi, to niso samo otroci, ki so prišli po pomoč, ampak to je nekaj, če probamo nekako to na družbo dati, glede na to, da so v različne šole bile vključene, ne samo v mestu, tudi izven, a ne, da se, ne samo gimnazije, tudi srednje, strokovne, a ne, poklicne šole, da je v bistvu nekako kar... Zajemaš celo populacijo s tem statistikom. Kar v redu, kar v redu zajamaš. Ne? In naprimer so pokazali, da približno polovica deklet je že vsaj enkrat pomislila na samomor. Okay. Pomislila že, okay. Pomislila na samomor, a ne? Tako da, naprimer, to je ena od takih številk, a ne, ki je kar velika. Dekleta imajo ful večje probleme duševne med mladostniškom obdobjem, ne? Več se nekako zazna. Ja, pol kasneje pa moški, ne? V bistvu tako je. Glede na samomor, še vedno, no? Ja, to je tako. Za depresijo trpi več žensk. Pri otrocih in odraslih. Ne? Več kot moških. Tako, ja. Več kot moških je. Kar se pa tiče samomorov, je pa uspešnih samomorov absolutno več pri moških. A ne? Tako da moški so ogroženi, kar se tiče samomora, a ne? Da bo tudi dokončan. Obstaja, se pravi, tudi na urgentnih ambulantah, a ne, imamo nekaj niglih vprašalnih, ampak je to točkovnik, a ne, da se ugotovi neko ogroženost osebe. Sliši se hecen, ampak je odlična zadeva, ki ti res nekako napove kritičnost, nujnost hospitalizacije. Ne, ker zdaj, a to je hamiltonski ali ne? Ne. Okay. Ta je malo hecen. Zelo hiter se reče, sad persons se imenuje. Sad persons in v bistvu greš samo... Sad persons. In greš samo v bistvu po teh prvih začetnicah. No, in v bistvu prva stvar S je pač spol. Aha. Moških spol, tako je že kritičnost. A ne? Potem je A kot age, starost in tako naprej. No? Tako da ene z take stvari, ki jih moraš v bistvu zajeti iz pregleda, a ne? Po unem točkovniku lahko vse neko kritičnost lahko iz tega zajame. Tako da moški so veliko bolj kritični, kar se tiče samomorov. Ker načeloma... Žensko kaj, bolj držijo noter? Poskusi samomorov so pri ženskah. Jih je veliko, ni pa toliko dejansko izvedenih samomorov. A ne? Pri moški načeloma izberajo učinkovitejše metode. Ja. A ne? Gre za ženska... Pri ženskah se največ vidi, na primer, predoziranja s tabletami, a ne, ki, če se pač osebo relativno hitro najde, se da marsikaj še narediti. Moški pa kaj nasilje uporabljajo, mislim, kako bi temu rekel. Obešanje, ja. Tudi strelno orožje, če imajo doma, skok z višine, na železniške tire, pa tako naprej, ne, se kar tega vidno. Tako da je več, ne, zabodi z nožem, naprimer, a ne, tako kaj tacga, krvoločne zadeve. Tole, kar si rekel za ženske, se pravi najstnice, 50% jih je kdaj že pomislil na samomor, ne? A imamo še kakšno pred tem, kakšen znak, da je manj severe, manj, veš kaj mislim. Aha, se pravi, da, ja, razumem, zdaj, dobro. Da, da so pač malo depresivne, pa niso pomislene na samomor. Zdaj tako, no, stvari, ne, v bistvu je tako, no, misel na samomor, da se je zgodila kdaj, vsaj nekako mi tako gledamo, niti ni tako huda reč. Aha, ja. Ne? Neka pasiv, se pravi, zelo misli na samomor opredeljujemo
Zelo, to je zelo pomembno. Eno je pasivna misel na smrt. Se pravi, dost imam vsega... bežna misel, kako bi bilo, če bi... Zaspal bi in me ni več. Uh-huh. Na ta način. Uh-huh. A ne? To je neka pasivna misel na smrt. V tem so mislili na samomor, zdaj pa res, zdaj pa ne morem, jaz bi se pa bil bi se, ne vem točno, kaj bi naredil, ampak pač ne morem. Ne? Uh-huh. Se pravi, to so neke potem misli, samomorilne misli brez načrta. Uh-huh. Potem naslednja stvar je za načrta. Uh-huh. A ne? Da ko ima ljudje že prav izoblikovano, ok, jaz vem, kaj bom naredil. A ne, jaz imam v prtlažniku, na kakšen način, ja. V prtlažniku imam pač špago, mm-hmm. a ne, ali pa pač imam, znam na pamet, vozni red tam pač na tistem mm-hmm. prehodu, ko grem izponovati yeah. min, a ne. Mm-hmm. Se pravi, da je prav že načrt, da vajo ljudje, kaj bo naredil. Takrat se da še tudi seveda zajet, vsaj probamo, mm-hmm. a ne. Potem so pa pač poskusi samomorov že, ne, pa je lahko samomor prekinjen, ali nekdo pač najde človeka, pa tako, a ne, ni ko je uspešen, neki probo, ja. Ja, se pravi, različni pol, v bistvu, kakor ne uspeli poskusi samomorov, a ne, so pa potem tudi, ali da je bil človek, da so ga pač v bolnici uspeli še rešiti, pa tako, ali pa v bistvu, da je že nekdo že začel, pa se je premislil, ali pa da ga kdo najde, pa tako. Mm-hmm. Pol ta misel na smrt, ne, kaj si rekel, ni toliko dobra metrika, po moje, ne, če, kaj zdaj, kaj sem začel razmišljati, če te nekdo vpraša, a si kdaj pomislil na samomor, ja, pomislil sem, ne, nisem pa, mogoče no, sem bil v enem promilu do tega, ne. No, sej to, a ne, ker nekak bežno misel, kdaj vsakmu nekak pride, ja, ne, seveda, ja. Odvisno, kako je vprašalnik zastavljen. Ja, ja, tako da zdaj točno čisto, kako je bilo to vprašanje, ne vem, ampak nekako pri mladih načeloma je tudi to pismo ni za hecece. Ne, tudi, če je bila samo misel na smrt v smislu, jaz pa ne morem več, jaz bi šel zdaj spati, pa se jutri ne zbudil, je to že v bistvu niš tos. Ne, niš to. Seveda ni zdaj to, ne zahteva to zdaj neko urgentno hospitalizacijo, se da vse v bistvu lepo rešiti. Seveda, seveda, ne, in pa tudi nekak neko kritičnost do tega. A ne, zdaj, kaj to zdaj pomeni, misel na samomor, ali zdaj jaz aktivno nekaj hočem narediti, jaz sem pa že stal na stavbi, pa sem se pol premislil, a ne, in vedeti, kaj lahko takrat se naredi, a ne, kako ukrepati. Pač poiskati pomoč. A ne, ali je to od nekoga, od bližnjih, seveda, da poveš, velikrat je pa to mladim težko. Staršem poveda, da zdaj pa je to hodo, da kar ne seveda, ve, kaj bi. Seveda, seveda. Ker takrat, po moje, tudi med puberteto si najbolj diskonektan od svojih staršev pa odraslih. Ne? Ti si v svojem svetu, noben te ne razume. Ne? Seveda ne boš take stvari šel direktno staršem poveda, ne? Ker te ne razume. Je. Zelo težko je to. Ne? Tako da nekako ena od stvari, ki jo tudi včasih svetujemo. Zdaj, odvisno. Eni mladostniki imajo starši se zelo dobro razumejo, jim lahko tudi težke stvari povejo. Ja. Eni vidijo to pol od staršev neko utikanje dodatno, joj, pa pol me pa mi pa teži, pa me... Kaj, še dodaten stres. Pa še dodatno, pa zakaj, pa kako, pa od koliko časa, ne, v bistvu to vidijo še ekstra, ne, tako da lahko rečemo v tem primeru, da lej, se ne rabiš zdaj, lahko se zmenimo, pa tudi starši se zmenimo, a ne, da če je to hudo, se zmenimo, lej, dovolj je, da staršem rečeš, mene pa zdaj je toliko hodo, da moram iti k zdravniku in da se tudi starš strinja. Ne? Da ne sprašuje, da ne sprašuje, vrta. Da ne vrta, da ne vrta, da reče, ok, v redu, pa greva na pogovor. Ne? Imamo tudi zelo odlične te SOS telefone. Tom, ne? Tom telefon je prav za mladostnike, ja. Tako, Tom telefon je zelo v redu zadeva, imajo tudi en chatroom anonimen, a ne, tako da v bistvu, ker danes mladi zelo radi komunicirajo prek raznih messengerov in tako. Ja, se to iz tujine dost se teh stvari pol implementira. Tako da telefon je odlična zadeva, no, tako da tudi to in imajo tudi zelo fajn eno Facebook stran, kjer v bistvu osveščajo, no, o raznih težavah, ki jih imajo mladi, no, in jaz to v bistvu tudi mojim ambulanti vedno svetujem, no, če imajo Facebook, da lajkajo, no, zato ker zelo taka fajn zapisi so, se mi zdi, no, taki zelo aktualni za mlade. Dobra stran Facebooka. Ja, mogoče lahko pol mal je še. Je pa res, da ne, a veš, lahko Facebook, pol ne, se mal, Facebook je stvar dinozavrov, ko sva midva. Ja, že, ja. Zdaj je bolj TikTok, poznaš? TikTok, ja. TikTok, se ti, kaj delaš z njimi, ne, vidiš, ne, da gre v drugo smer, da se omikajo, se pravi, tam, kaj so starši, pa ne grejo stran, ne. Zdaj, ta platforma zastarela, bedna, ne, ni več in, ne. Tako da vedno iščejo, ne, in vedno bo ta beg videna, ne, ja, po mojem na socialnih.
na družbenih omrežjih. Definitivno. No, to, kar sva prej, sem to 50% punc, a imamo kakšne trende, a je to, ker zdaj vsi se lahko strinjajo, da je to zelo slabo, ne? Mislim, ta 50%, ne, ena od dveh, ne, ko greš v razred pogledat, ne, je pomiselna samomor, ne. Pa pa mogoče nimamo podatkov, koliko je teh ljudi, ki niso či zadovoljni, ki so v taki mild depresiji, a ne, pa tako, ne. To je še pol vprašanje, ne. Teda, meni se zdijo podatki ful slabi, ne. Ja. Kašen je pa trend, ker ja, nekdo lahko reče, vem, da sem doskrat, ko veliko govorim o depresiji zdaj, doskrat dobim od ljudi nazaj, ja, vse mogoče so bile stopnje iste, pa jih takrat nismo merali, recimo v zgodovini, ne. Kaj vemo o tem? Ja, sem lihko to točno to reči, ne. Naprimer, ta študija zdaj, ki je bila, nimamo toliko, ja, v bistvu toliko dobre študije iz preteklosti, a ne. In je šlo velikrat res bolj za neko, koliko v bistvu smo mladih kaj dubel, a ne, pa koliko je bilo pol, to se proba ugotoviti na neko splošno populacijo, a ne, imamo pač številke samomorov v Sloveniji, imamo, a ne, vidimo, kaki so trendi, trenutno je tako, no, nam rekel stabilno, no, malenkost pada, ampak pada število samomorov. Mal fluktuira, no, mal fluktuira. Ampak 20 let, če vzajemamo, 30. Ja, to pa zdaj že mislim, da kar že enih dobrih 15 let ali celo 20 let se to gleda. In v bistvu, če pogledamo iz celih 20 let, no, je padel. Uh-huh. Ne, število samomorov v Sloveniji padlo. Uh-huh. Zdaj se okol giblje okol 400, no, ampak fluktuira. Na leto. Na leto samomorov, pač pri celotni populaciji, a ne morskih ženskah vseh starosti. Ja, kako smo pa kle med ostalimi evropskimi državami? Vse, če ne veš, ja, kakšnega podatka iz glave. V tem, zdaj, vem, da pri mladih vsaj, no, smo nekako se mečkan izboljšuje, a ne, in iz čistega vrha, kjer smo bili, padamo v, dajmo reči, spodnjo kritično mejo. Mm-hmm. Tako. No. Tudi na primer skandinavske države, kjer je tudi samomorov kar velik, a ne, opažajo trend padanja, a ne, še vedno smo kar dost visoko, ampak vsaj iz neke najbolj kritične, kritičnega števila pa se pa pada, no, tako da to je ok. Gledal sem podatke sicer iz Amerike, zdaj pa ne vem, ne, koliko je kle razlika med Evropo pa Ameriko. Je kar precejšna, ker tam, ja, ko sem gledal te trende rasti depresije med najstniki, mislim, da je v 15 letih za 20% povečanje, ne? Ne vem pa, koliko lahko to za Evropo rečemo. Povečanje zdaj neke depresije pri mladih je tudi pri nas, a ne? Je definitivno pri nas, potrebe so vse večje. Koliko je to nekaj? Ja, zdaj čisto točno ne vem številka, ne? Ampak je res vse več je potreb. Vse več, mislim, zaradi tega tudi imamo zdaj ta oddelk na novo. Aha, prej ga ni bilo, ja. Ja, prej ga ni bilo, zato ker enostavno je, se vidi, da so potrebe vse večje in predvsem, kar se pojavlja, je, da se nekako pomika v, se pravi, mladoletno, včasih celo v otroško dobo, stanja, bolezni, ko so bila samo za odrasle. A ne, to pa se... Kaj je schizofrenija? Tudi schizofrene motnje, ampak tudi v bistvu razne druge zadeve. No, včasih, naprimer, osebnostne motnje nisi, pač ne mora dobiti diagnoze osebnostna motnja, mladoletna oseba. Zdaj ja, že vidimo tudi take stvari. Hude anoreksije, a ne, vidimo že zelo zgodi. Tudi čist razne afektivne motnje, pa tudi kakšne bipolarne motnje, kaj tacga, a ne. Pomika se navzdol starostna meja, to pa vidimo. Uh-huh. A ne, to pa vidimo. Tako da je na nek način je tega vse več. Kaj pa stroka pravi, kaj vi v bistvu pravite, da je razlog za to? Ja, zdaj, tako je, zelo težko je zdaj reči o enem razlogu. Ja, ampak a je kakšen sprejet med stroko, zaradi tega? Zdaj tako je, ne, zdaj... Težko spet, ne, težko reči, da je sam zaradi ene stvari, ampak nekako seveda družba naša se spreminja. A ne? Veliko je enih stvari, ki so včasih se zdele samoumevne, pa danes niso več toliko samoumevne. Naprimer pač, no, naprimer, glih ta Sejle študija, ki sem jo prej omenil, je odlično zato, ker so, a ne, gledali se nekako populacijo, ampak gledali se tudi posameznika. V smislu, da
koliko časa so naprimer oni preživeli s svojimi starši in koliko so imeli potem naprimer pač raznih pojav, moten in takih in drugih zadev. A ne? Videli so se lahko trendi, a sta starša ločena, ali pa kako je to vplivalo v bistvu na, neke, na razvoj duševnih moten. A ne? Tako da v bistvu neke sej razumske, ogromno, ja. Se pravim, leta se bojo lahko podatki iz te študije ven črpali, mm-hmm. ker to je toliko enih faktorjev različnih noter. Sem res par malenkosti naštel, no? Mm-hmm. Zelo zanimiva stvar, res. In naprimer, ne, rečeva zelo stereotipno, ne, kar so pač neki taki splošni izsledki, ne, da tam, kjer je bilo v bistvu doma več strukture, kjer so bili starši več na voljo svojim otrokom, ki so jim omogočali več časa, da so bili pač na dan skupaj izletov ali pa nekih interesnih dejavnosti, manj je bilo pol duševnih motenj. To je eden izmed teh večjih. Se pravi, to je neki varovalni ukrepi. Ja. Oziroma, če to kontra dava, a ne, neke samoumevne zadeve si misliva, kot naprimer, pa, ja, čas moraš preživeti z otrokom. Ja, ja. Pogovor, ja. Se pravi, naša družba se spreminja, ljudje vedno več delajo, ljudje vedno manj imajo časa za otroke, ja. Več je moten drugih, iz drugih virov. Iz drugih virov, tehnologija seveda. In ja. To so nekako, aha. Ja, veliko enih takih zadev. In res, a veš, danes starši, mislim, lej, ne, otroka zjutraj dajo v vrtec, potem ga je treba pač ob 4 iskati, ampak kdo dela danes do 4? Uh-huh. Ja, pač otroka greš lahko iskati tam recimo 5:30, kar pomeni kaj? To pomeni, da si moraš ekstra... Aj, lahko 5:30? Ne, kar pomeni, da si moraš ekstra plačati, to so prav specialne paruške, ki ti grajo po otroka v vrtec in ga imajo potem pač v varstvu do 5:30, ko ti prideš iz službe, zato da otroka pobereš. Kar moraš ekstra plačati, kar pomeni, da mogoče ne delaš samo do 5:30, delaš vsaj do 6 ali pa še več. Ja, zanimivo. Prvo službo, vedel. Drugo službo. Ja. Zdaj, eni si pomagajo z babicami, detki, če to gre, a ne. Ampak tudi to ni nujno. Mislim, veliko enih takih zadev, ki se nam zdijo, pač nismo pomislili 15 let nazaj, za kaj tacka. Ja, pač dejansko ti moraš imeti varuško, ko ti gre pa otroka, zato ker pač ga noben na ogledu do štri, ja, market četrti, trg bo naredil storitev za potrebo, ki obstaja tako na je. Trgu. Ne? Tako tudi, je. Če ta tako potreba je. Neki kaže, da je nekaj narobe v strukturi, ja. Družbe, ne? Ja. Da nimamo časa. Ja, veš, to so v bistvu samo, mm-hmm. plas se samo jača, a ne? Mm-hmm. Ker potem ena mama, ki na ta način, pač seveda mora danes na ta način živeti, da preživi, mm-hmm. a ne? Veš, hitro pol pridejo in očitki, no, ja, pa, no, pa ta prvega oddate, ta zadnjega pridete iskati, a ne, in pol se že zaradi tega človek slabše počuti, pa si mora pol še dodatne neke stvari plačevati. In pol vsaj iz mozgana pride končno po otroka in zdaj pač od 6 pa do 9, dokler je še po konc, mu mora še nekaj skuhati, mislim, naročiti. Že ta ženska, je seveda, ne, a veš, že ta oseba, pač ta starša lahko seveda pač totalno iz mozgana pa vsem tem, kar se dogaja in zdaj nek kvaliteten čas z otrokom. Ok. Zdaj, če je to en od velikih razlogov, kaj lahko sploh vi naredite? Recimo, nekdo pride, otroka prepele, vprašalnik imaš, vidiš, kakšna je njihova situacija, vidiš, da je to mogoče eden od problemov. Kako se sploh lotiti tega? Polje starši morajo biti vključeni v absolutno. Proces zdravljenja. Absolutno. Ne? Absolutno. A veš, vse tako je. Ne? Eno so stvari, ker recimo imamo neko genetsko predispozicijo do določenih stvari, ampak to je samo predispozicija, to ni nujno, da bo karkoli se s tem res zgodil, a ne. Eno so neke bolezni, ki je res genetika bolj pomembna, a ne, bolj bistvena, večinoma so pa to, zdaj tako je, ne, nekako mi ne uporabljamo direktno nekih vprašalnikov takoj v psihiatriji, a ne, to je bolj delo psihologov, ki te stvari ne primerno bolj obvladajo, pa kakor mi, ene stvari še vedno tudi pač mi delamo, a ne, ampak osnova je anamneza, se pravi pogovor, da probaš v bistvu zvedeti čim več podatkov, anamneza v angliščini se reče patient history, a ne, in greš v bistvu res, če se da, zdaj odvisno kaka je situacija, greš čim bolj čez vse, se pravi od, naprimer, se hecen sliš, ampak prvo vprašanje je lahko pol pri tem. A so vam kdaj povedali... To otroka sprašuješ. Ja, a so ti kdaj kaj stali, ali pa odraslega. To isto je v bistvu, a ne? A so ti kdaj povedali doma, da je bilo kaj posebnega, kaj je bila tvoja mama noseča s tabo?
prezgodaj rojen, prepozen, so bili kakšni zapleti pri rojstvu. Se pravi, začneš še pred rojstvom lahko na nek način. A ne? In potem zgodni spomini, si hodil v vrtec, nisi hodil, kdo te je pazil, kako je bilo v šoli, ti je šlo, so bili učitelji, si imel v redu odnose, s prijatelji, si se v redu razumel, greš potem v bistvu naprej. A ne? In pri odraslih je to lahko traja, mislim, zelo dolg časa, da se vse zmeniš, zato ker greš potem pač po šoli, faks, služba, tako naprej, partnerski odnosi, a ne. Spravi, res probaš neko tako veliko sliko dobiti. In tukaj ena bistvenih stvari je tudi družinska anamneza. Se pravi, za nazaj. A so tvoji družinski člani že imeli kakšne težave z duševnim zdravjem? A je kdo v družini imel poskusem umora ali pa samomor? A ne? Zdaj, to ne pomeni, da je zdaj to genetika samomora. Ne, ampak je pa to zelo pomemben nek depresija, dejavnik. Recimo. Je pa to lahko nek dejavnik, ki nam pa ki lahko doda neko kritičnost. A ne? Ja, da seveda je bilo v družini več samomorov, to je lahko že alarm za nekoga. A ne? Da moramo biti res pazljivi, da nam ne uide iz sistema. In to, kar si rekel, definitivno mora biti družina zajeta. A ne? Ker ne gre za to, pogosto različne motnje seveda pridejo iz pač nekih vzorcev od doma ali pa pač nekih stih, ki so doma. A ne? Sej, starši imajo lahko tudi svojo stisko, ki se prenaša naprej. Tako da v tem primeru zdaj odvisno, kaj lahko, kakšna je situacija, ampak neke vrste družinska terapija je na tem mestu bistvena. Aha, polih usmerite družinskemu terapeutu. Tako. Tako da, a veš, se tudi naprimer na naši enoti za adolescente, varovanje ali pa odprti oddelek, a ne? Je tako, da niso samo tam psihiatri vključeni, pa sestre, a ne, ampak so pač klinični psihologi, socialni delavci, delovni terapevti, a ne, velik tim je, v bistvu, ko vsi skupaj sodelujemo. Tako da ja, veliko je pač tudi takih situacij v domačem okolju, kjer se prek socialne službe mora stvari speljati. A ne, ugotovimo lahko neke zanemarjanja doma ali pa pač neke situacije, ki bi bilo v bistvu za otroka, ga je treba umakniti iz družine. Ni nujno zdaj neka zloraba, kar je tudi vidimo veliko. Ampak da tako vpliva na njegov... Vidimo veliko zlorab tudi, ne? Ampak v bistvu lahko tudi zanemarjanje. Tako da veliko se dela za družinami. Ogromno, klik zaradi tega, no? Ker seveda za otroka je seveda bolj, da je pri svojih starših. Ja. Če je to, če mu ne povzročajo neke škode in če so starši pripravljeni tudi v bistvu čez neke stvari, je to najboljš. Ali pa pač so lahko tudi neke bolezni odvisnosti pri starših, ki seveda ubijajo celo družino lahko. A ne? Obstaja ena veja psihoterapije, družinsko-sistemska psihoterapija, zelo v redu zadeva, ki tudi bom jaz verjetno tudi prijavil na to, no? Zato ker delamo veliko pač z starši. A ne? In je stvar v tem, da se gleda na družino kot sistem. A ne? In neka sprememba v enem članu družine se odzove tudi se vsi ostali člani odzovejo. In ne, ni, da družina ni, se pravi, člani družine niso izolirani. Ampak neka, kaj samo on ima problem, tukaj smo ga prepeljali, da ga zrihtite, pa bomo pol vse normalno. Tako, ne. Treba v bistvu vse zajeti. Ne? Tako da to pol te terapije poteka v bistvu s celo družino. Dolg to traja, a ne? In da se pač pol se gleda vse različne stvari, a ne? Kdo se je skupaj s komu sedel, kako sedijo v krogu, kdo je mogoče stal, da v majčkem bolj nazaj, malo bolj naprej, razne stvari. Včasih tudi sem bral, eni terapevti rečejo, da seveda prepeljate tudi psa zraven. Ne? Ja, res? Član družine. Iz psa se tudi vidi. Ja, komu gre zdaj? Vpliva. A zdaj pa se ne rata živčen, ko se začnejo pogovarjati, ali je pomirjen, komu se vsede, komu se gre malo počohati, ne? Ja, se lahko ramar si kaj vidi. Ne? Pa bi vi v bistvu, ker govori se zdaj veliko o tem big data, pa tako, ne, da bi v bistvu te vse podatke, ki jih zbirajo sicer te velike firme, kot so Google in Facebook, če bi lahko to nekako dubu, anonimno, ne, kako se pogovarjajo, kako se ne, sej, itak mikrofone uporabljajo, ne, anonimno, ne, on device. Ne. Ampak te stvari bi se lahko mogoče za kakšne take stvari uporabljale, ne? Ker tako si rekel, pes ne ve, on je v tem okolju. Ne? Ja. Ti pa, če bi imel še ekstra podatke, da bi oni rekli, ok, Matija Glasins, klale ti aprovam, da od mojega Google Home-a dobiš neke podatke, ki jih je on zbiral, ne? In lahko vidiš. Ne? Bi bilo zanimivo. Sej, a veš, gremo v to smer, da se vse dokumentira, vse se slika, vse se snema, vse se, ne?
Tako da te podatke bi mogoče ne samo za oglaševanje uporabili, mogoče tudi za reševanje kakšnih stvari. Ne? Ja, jaz mislim, da bi bilo to... Bi bilo, mislim, zato so ful kompleksne stvari. Absolutno, zelo težko je. Ne? Zdaj, nek algoritem, da bi se pač probali razviti na osnovi tega, ja, lej, potencijalno mogoče. Ne? Tako da, pač nove tehnologije nam veliko enih stvari omogočajo, no? V bistvu dobrih in slabih. Ja. Ne, dobrih in slabih. Omogočajo nam slabe, ja. Kako pa ti gledaš na to, recimo, če rečeva internet na splošno, da se niti ne dotakneva še družbenih omrežij, ampak se bo verjetno ful hiter. Kako gledaš na to, kako vpliva na našo družbo, na našo mentalno zdravje? No? Mogoče predvsem pri mladih, ki so največji uporabniki tega. Ja. Tako bi rekel, no, da ne vem, če je sploh možno danes ločiti internet pa socialno mrežo. Ker je toliko, v bistvu so neke platforme, ki so se nam zdele pač neki čist ne družbenega, so del že nekih socialnih omrežij. A ne? Zdaj že, mislim, da ne vem, Airbnb je že skoraj socialno omrežje, kjer imaš lahko svoj profil, pa komuniciraš z drugimi. Ja, ne? Neke spletne trgovine so kar naenkrat že socialno omrežje, ker uporabniki še ekstra med sabo komunicirajo. Ja, povezani smo z sabo prek vseh platform. Ja, to je res, ja, zelo veliko je tega. In, zdaj tako je, ne? Današnji mladi, to so otroci interneta. A ne? Naprimer, oni že od malega obstajajo na internetu. Njihovi starši pač imajo na svojih vseh socialnih omrežjih in slike ultrazvokov, rojstva in vsega objavljajo masovno. Tako da to, ko se otrok rodi, je že na internetu. A ne? Mogoče še nima svojega profila, ampak obstaja že v bistvu ta entiteta. A ne? Tako da oni so ne moreš dati narazen tega, ne moreš jih ločiti. A ne? In obstaja pa seveda pač, zdaj tako je, veliko se enih stvari govori, pa ne, odvisnost od telefona, pa interneta, pa ne vem kaj. To se meni zdi malo tako, a ne? Ker je danes to del vsak dana, da ne moreš reči. Ne? Tako kot da bi rekel, pač ne vem, 20-30 let nazaj, jaz sem pa odvisen od papirja, zato ker pač berem časopis pa knjige. Aha, okej. Okay. Aha, razumem. Sej, kako bi sploh odvisnost definiral? Ne? Ja. Zdaj tako je. Po moje se da tukaj s definicijo malo ločiti te stvari. Ja, ne? Te stvari so komplicirane. Da mu vzemeš otroku iPada pa te butne po glavi, a ne? To je že slabo. Pa je tako, ne? To je že kar slabo. A je to s časopisom je bilo, ne? To je že kar slabo. Ja, zdaj tako je. Ne? V bistvu, kar se tiče odvisnosti, a ne? Govoriva zdaj o vedenskih odvisnostih. A ne? To je sklop vedenskih odvisnosti. Po trenutni klasifikaciji bolezni imamo kot priznano odvisnost, se pravi igre na srečo, a ne, ta je nekako bila ta prva že kar dolg let nazaj priznana. Zdaj za novo verzijo mednarodne klasifikacije bolezni, se pravi NKB, ICD-11, bo pa celo v bistvu tudi gaming, je... Računalniške igrice. Ja, mobilne računalniške. Tako, ja. Tako. Ne, zdaj, tukaj smo upali, da bo mečken več to še bolj razdelan, ampak še ni bilo, a ne. Ne tako, nekih diagnostičnih kriterijev še ni zuni, ker to je zdaj čist novo. A ne, tako da ni še končna verzija, mislim, verzija klasifikacije je, ampak ne pa za vse v bistvu bolezni diagnostične kriterije. Znotraj, tega še ni. Zdaj tako je. To je področje, ki mene kar zanima. No? In tako, kakor sem jaz iz raznih člankov malo uspel dobivati, to je nekaj zelo novega in se v bistvu študije še na novo delajo. A prav gaminga tehnologija ne splošno? Ali vedenska? Ja, v bistvu ne samo gaming, ampak v bistvu nekak od tehnologij današnjih. Ne? Ker tako je, zdaj najlažje sploh mogoče komu malo starejšmo reči, da je pa odvisen od telefona. Ne? Ampak to je res to, kakor da rečeva, da pač je alkoholik odvisen od steklenice. Ne, ali pa, od vsebine. Ali pa, če rečem, zdaj sem bil, tri dni sem bil v gozdu, sem šel na ta survival course, trening preživetja, ne? In zdaj odvisnost, ne? Jaz sem odvisen od štedilnika, jaz sem odvisen od pipe doma, ne? Jaz sem, zato ker mi bo bolečino povzročala otegnitev tega, se pravi, če mi dajo stran neke stvari, tehnologijo, kot se rekel, ker pipa je tehnologija, ne? Ja. Ni sicer v tem smislu, kar rečemo mi, tehnologija so ekrani, recimo ekrani. Ampak tehnologija je posod okoli nas. In hočeš, nočeš, mi si moramo priznati, da smo odvisni od nje. Zdaj, to je tako. No? Če govorimo o odvisnosti kot o neki bolezni, a ne, je to malo drugače. Odvisen od pipe, lej, ti seveda znaš piti iz potoka. Ne?
mislim, za to, to ti verjetno. Ja, ampak gre, če potoka ne, ni, recimo, ne? Ja, če potoka ni, pa tudi, a veš, pol si odvisen. Od vode. To, a ne, in ja, pač štedilnik, zdaj, si boš ti zdaj neki skuhu na štedilniku, ali boš imel vžigalnik, pa si boš naredil ogen, ali boš pa pač, ne vem, banano pojedu surovo, pač od hrane, seveda. To so neke stvari, ki jih ti za življenje potrebuješ, a ne? To ne govorimo o bolezni odvisnosti, a ne? Okay. Pač ampak če vsem preživim, ker zdaj si šel s to, vsem boš preživel, ker boš iz potoka pil, vsem boš preživel, pa ne, te bo. Ne, se ne gre samo za preživetje. No, sej, ne gre, ne? Neke, to, kar si rekel, se pravi, ne vem, voda, pipa, to ne gre samo za preživetje, to so neke osnovne potrebe, ki jih ti imaš po hrani, po tekočini, po kisiku, a ne? Če govoriva o neki škodljivi rabih nekih stvari, a ne? Mislim, ti rabiš vodo, brez vode boš umrl, a ne? Če grem, pač zdaj, ali imaš pipo, ali imaš potok, dobar, no, to je zdaj način, kako boš rabil neki, kar nujno za preživetje potrebuješ. Ja, kmal, jaz mislim, da bo tudi naprava, da boš umrl, ne? Ker, lej, če čist pomislva, ti, mi živimo v ekonomskem sistemu, kjer moraš ti z nekimi skillsi, pa z nekimi uslugami, prisilnimi uslugami, ti drugi nagradijo z denarjem, ne? Ti kmal ne boš mogel brez nekih naprav več delati teh uslug. Ja. Tako da boš lahko umrl od tega, da ne boš uporabljal kakšne tehnologije. Ne? Ja, mi tako, ni, če mi dva izklopva pač interneta, ne? Mislim... Ja, preživel boš, ne? Ampak zdaj, če se to je to, ne? A veš, če govorimo o bolezni odvisnosti, je to neki drugega, to ni zgolj preživetje, a ne? Sam, vsem, kako bi definirali to, ne? Kako bi definirali to? Ker če rečemo mi dva, odvisnost od heroina je clear, ne? Okay, no, ko nimam tega, ne. Je kaj? Sem v abstinenčni krizi in ne morem, meni se podira neka struktura v življenju, se pravi, to, želim to, druge stvari mene osrečijo več in se mi začne podirati celotna struktura. Okay, to so zdaj malo tako, ja, na nek... Okay, greva v pravo smer. Ampak se ni to point, ne. Če pa rečem za telefon, ne, je pa to lahko isto enkrat v prihodnosti, ne. Jaz ne bom mogel živeti v tej strukturi, ne. No, okay, ampak tako clear je, ti si rekel, odvisnost od tehnologij, igre na srečo, ne, je že tam, ne, ok, sproža mi neke neurotransmiteri. Če lahko glih malo tem, ne. To mi vsaka stvar mi sproža, to sem hotel, no? Če sam zaključim. Ja, ja, ampak gre v bistvu za neko vedenje, ki je zate izjemno škodljivo. Okay, aha, spravo si lahko odvisotno nečesa, kar ti ne škoduje. Seveda. Sej, kle sem začel. Super, super. A ne, kle sem glih hotel začeti. Igro na srečo, ne vem, jaz, ko sem bil par let nazaj v Ameriki tekom študija, pa smo šli s kolegi za novo leto v Vegas, sem pač tudi jaz šel igrati, a ne, pa pač to pač sem se čist zabaval, ko sem igral blackjack za $1, pa pač pa je bil kar hecen, a ne, ampak pač je to neko vedenje, ki je lahko čist ok. Zabava. To pa vodi v neko, seveda, v hude težave, v odvisnost. Zdaj, če govorimo o tehnologijah, prva stvar je to, kakor sem rekel, in to je nekaj, se mi zdi, kaj je zelo pomembno, a ne, da je treba vedeti zdaj glede na vsebino, kaj se dogaja. A ne, ne morava reči, da je odvisnost od telefona, odvisnost od interneta. Ne, zato, ker pač mi dva telefon za vsakodnevno komuniciranje potrebujeva, internet rabva za to, da sva se zmenila za današnje srečanje in to bo objavljeno na internetu. To je pač osnovni medij, a ne? Orodje, ki ga ti uporabljaš za dobrobit. Jaz, na primer, nimam več že kar nekaj časa naročnine za televizijo, ampak kaj uporabljam? Pač internet, Netflix, HBO, RTV za novice in tako naprej, a ne? Se pravi, to je pač nek vse splošni medij, tako da reč odvisnost od interneta se meni zdi tako, ampak je pomembno zdaj vsebina in zdaj kaj se dogaja. Zelo težko je zdaj v bistvu čist jasno definirati, kje je pa zdaj to odvisnost od neke zadeve, a ne? Sem, če govoriva o vsebini, po enih do zdaj znanih podatkih, se loči, na primer, zelo jasno socialno omrežje, pa gaming. Trendi, kakor se jih vidi, so, da več nekih težav imajo fanti, kar se tiče igr, pri puncah je pa v bistvu bolj odvisniško vedenje z vidika socialnih omrežij. In najbolj zasvojljivo omrežje je Instagram. In zdaj čisto, ne, neurotransmiteri, ki si omenil, za to gre, a ne, neki
mislim, za to in še veliko več, v bistvu. Ne? Ampak je dokazano, da like na Instagramu, a ne, sproža pač zelo podobne, v osnovi gre za dopamin, a ne, in na enaki procesi se v možganih dogajajo pri tem, kakor če, ne vem, v kazinoju, ko nekaj zadaneš, ko gre za tudi v bistvu pridobivanje drog, a ne, ker zdaj umenil si heroin, ampak imaš pa tudi droge, ki ne povzročajo fizične odvisnosti, ampak je bolj gre za vedensko odvisnost in so to hudi cikli, ki jih je treba prekinti. In enak, na enake stvari se dogajajo. Ne. Pri Instagramu so lajki in notifikation iz lajkov našopajo dopamin. A ne. In je potem treba nove in nove slike dajati. Ki a to veš, kako so izumeli ta, kaj ti refrešaš feed? Ne, spravo, ima, ko se reče feed po slovensko? Madonna, okay, serio, ta feed, ki ga imaš, časovnica? Ne. Ja, neki kao časovnica. Dobivaš, no, na Instagramu domača stran. No. Kaj ti refrešaš, potegneš dol, pa spustiš in potem se tisti kolešček vrti, ne? In se nov content pojav. Ne? Tako. Ta dizajner, ki je to delal, je v bistvu gledal te igralniške avtomate, zato ker je zelo podoben efekt. Ne? Ti nekaj narediš, potem pa čakaš, kaj se bo zgodilo. Ne? In takrat, ko dobiš nekaj novega, dobiš ti dejansko ta dopamin. Ne? Ja. V bistvu, no, in to je zasvoljivo. Ne? Zelo. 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 Več stvari v tem, ne, da eno je zdaj ta neka zasvojljivost, ki jo vidimo v, lahko pač prek odzivov možganov. A ne? In ja, in takrat je to tako, kakor če boš zdaj pač, ne, zdaj boš pa se bo otrok vzel telefon, jo, vam bo padla. Zato, ker to pač ona mora se šopati s tem dopaminom. Ne? Ampak je treba zdaj stopati, ok, zdaj, eno je to, čist šopanje z dopaminom preko Instagrama, ampak gre pa pol tudi za to, kakšno vedenje se lahko potem vidi. A ne? Ker Instagram je odlična platforma za pedofilijo in dekleta v bistvu objavljajo, tako je, ne? Naprimer, kaj sva rekla, gaming pa socialna mreža. A ne? Pri socialnih omrežjih gre v bistvu za neko hiperpromocijo sebe. A ne? Sebe daješ v spredje. In nažalost pri mladih dekletih je to vse več pač seksualizacije, a ne? Ki vodi v lahko promiskuiteto in lahko v hudo, hudo, hudo zlorabo. Se pravi, svojo vrednost ona določa s tem, svojim videzom. Z lajki, komentarji. Ja, videzom, lajkom. Ja, ja. V bistvu pri gamingu gre pa za nek drug pojav, tudi zelo pomemben, a ne? Gre pa za to, da za nekdo za slabšo samopodobo, v obeh primerih gre za slabo samopodobo, ki jo je treba nekak povečati. Ne? Eno je za lajki na Instagramu, naprimer pri gamingu je pa zato, da si ti ustvariš nek avatar, a ne? Neko novo osebo, nekega, ne vem, ogromnega mišičnastega viteza v poljubni igri, ki je trenutno in ali to Fortnite ali to karkoli drugega, a ne? In to si zdaj ti. A ne? In ta tvoja podoba je lahko zdaj odlična. In zdaj en nekdo, ki se v šoli slabo počutje. Tam je pa dober. Ne? Tam je pa dober. In ima v bistvu celo skupnost ljudi, ki ga lahko opevajo za njegove sposobnosti in tako naprej. A ne? In gre za to, da se pa v bistvu neko alter podobo ustvarja, ki te tudi v bistvu šopa. Tam si pa nagrajen, tam si pa dober in tam si uspešen. A ne? Kaj ustvaraš nek drug ego? Mislim, še jedno je isti, ne? Ampak greš s tem, nisi tako zadovoljen, kar se dogaja v tako fizičnem tako svetu, daš tja, tam pa si nekaj, ne? Tam pa si nekaj. Tam je pa tvoja to je zelo zanimivo, ja. Tam je tvoja veljava, tam je lahko tudi nek krog ljudi, ki te občudujejo. In a ne delamo isto mi z to igrco, ki se reče kapitalizem, ne? Ker če tako pomisliš, ne? Ti imaš nekega moškega, ki je zelo uspešen, na zunaj je to avto, obleke, ne? Priješ domov, pa sem se pogovarjal z... Tako da tudi to je neka igrca, ki ima zelo podobne... Zelo podobne. Se popolnoma strinjam. Ne? In zdaj, tukaj je pa zdaj ena pomembna stvar. Ne? Seveda, pač lej, če nekdo uporablja socialna omrežja ali pa če nekdo tudi igra takšne drugačne igre, to samo po sebi ni zdaj nekaj strašnega. Seveda, to pač v bistvu tako danes funkcioniramo. In zelo, težko, zelo težko je pa zdaj reči, kje je pa zdaj to težava. Težko je reči. Ne? In v bistvu, jaz, kakor sem malo pač stvari bral, no, vsaj v našem okolju, George Koss je eden glavnih v bistvu strokovnjakov za bolezni odvisnosti, a ne tudi vedenske odvisnosti. In so, to je starejši sicer profesor iz univerze v Južni Kaliforniji in so ga zelo vključevali tudi seveda v to, ne?
Mal starejši kaliber je pa seveda zdaj čist podrobnosti se ne spušča v tom, pa on je v bistvu zelo lepo rekel, ne? Če neko vedenje povzroča bolečino in trpljenje, je to treba obravnavati. In to se pa lahko zgodi. A ne? Kar se gaminga tiče, so kar velik let v obravnavi gaminga pred nami so v Koreji, kjer je to hud v bistvu socialni problem. Otroci, mislim, se pri nas se tudi to posamično dogaja. Ja, ne? V Koreji imajo pa veliko več izkušenj in s tem. In gre enostavno za to, da gre za popolno zanemarjanje nevirtualnega, a ne, se pravi prave osebe. To gre za to, da enostavno, tudi pri nas sem že videl, no, čist sicer uspešen človek, a ne, ali to še srednješolc, študent, veliko študenti, no, je glih ja? To. Ja, zato, kaj začnejo igrati igrce? Ampak škodljivo. Wow. Škodljivo, zato kar ja kaj, seveda, ne, zdaj prideš iz ne vem kje v študenta, a ne, pač zdaj predavanja so ali niso, v šoli si imel neupravičene. Ne, na faksu, ma, okay, aha, si na faksu, končno si sam, noben ti ne za vratom ne ja, diha. In ne. Zdaj si skozi tam sam in zdaj imaš igre in to je v bistvu tako, da pač ne grejo spat, a ne, to je lahko konstantno igrajo 24 ur ali pa še več. Zanemarjo, se pravi, prva stvar, ki zanemarjo je faks. Potem gre za zanemarjanje nevirtualnih prijateljev, a ne, potem je že zanemarjanje družine, no v bistvu tudi zdravstveno stanje se že poslabša, a ne? Ker hrana je pač ješ, ja, nekaj tacga, ki lahko istočasno ješ, pa a ne, neprestano se samo vse filaš z energijskimi napitki, pač imaš steno monsterjev, zato ker in to pač šopaš in sinot v tem svetu, a ne? In lahko hude stvari že res iz tega pridejo, a ne? Tako da, a vi kaj obravnavate tega? Ja. Ja, ja, tudi je pa predvsem, pri nas je zelo ena fajn zadeva v Ljubljani, mislim, da ni več samo v Ljubljani, no, društvo Logout. Aha, ja, ja. Če si slišal. Sem delal en projekt za njih, ja. Ja, no, Logout so zelo v redu. To so strokovnjaki, ki se v bistvu prav s tem ukvarjajo, a ne? Tehnologijsko. Ja, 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 in ogromno vejo in so up to date z vsemi stvarmi in so zelo fajn, ker imajo pač pristope, a ne, ne samo restriktivne pristope, ok, zdaj pa bomo pač zdaj ugasnili ti telefon ali pa pač karkoli že imaš. Naredijo LAN party. Skor. Ne, ne, ampak lej, naprimer. Ampak ena, mal postopoma, ne? Ena njihova terapevtka, no, nam je, ne, sem bil na enem njenem predavanju, no, pa upam, da bova tudi še naprej kaj sodelovala, ne, povedala pač en prvi pristop, ne, ker to zdaj, če govorimo o gamingu, a ne, to je nekaj, kar pač to mladega človeka zanima. In to je v redu, da ga zanima. Narejen je tako, da ga zanima, in, a veš, če ga nekaj zanima, se to je ok, da ima nekaj, kar ga zabava, kar ga sprošča. Ne? In ona reče, ok, kaj pa igraš, daj pokaž mi, ne? Na YouTube-u. Pač skupaj pogledate. A ne? In gre za to, da pač lahko v nekem zmanjšanem, ne, svetu, mislim, zmanjšanji obseg tega, je to lahko v redu. In pač v bistvu tudi velikrat, ne, vse imajo s tem malo pač težave, ampak je ful dober, da se starši vključijo v to, da to pa ni samo nekaj groznega in neumnega, zakaj ja. Pač ne koplje vrta, zakaj pač koplje Minecraft, pa da se povabijo. Se to je ustvarjalnost, imajo neke benefite, učijo se angleško, povezujejo se z ljudmi absolutno. Po celom svetu. Ne? In pač nič ni narobe, če ima virtualne tudi prijatelje. A ne? Zdaj, se spomnim enega fanta, kak meni v ambulanto hod, nima s tem težav, no? Ampak se gli zadič nekaj pogovarjala z njegovo neko družbo, a ne? Oni pač eni še prijatelji še iz osnovne šole, a ne? Oni se pač redno dobivajo na igrišču, ko so pač klapa, mečejo na koš, pa pač ob taki pa taki uri ali pa če je slab vreme, se pa pač dobijo pa igrajo neko igrišče. Grejo iz igrišča. Pa ja, in, je ja. Pač, in se imajo ful dobro. Ja, balance, ja. Družba, ki pa so pravi, so in na igrišču skupi, a ne? In pa pač tudi v bistvu se igrajo doma igre. Zakaj ne? Mislim vse, ja, če se ob tem zabavajo, da to zdaj v bistvu ne dela problemov z domačimi, z njihovim šolskim uspehom. Ja, ful je dober lahko. Ja. Ne, pač se zabavajo, kakor si rekel, angleščino s tem lahko blazno mladi pridobijo. To jim bo vse prav prišlo v svetu, kamor gremo. Ne? Absolutno. Ne? Če ti ne boš angleščino, ja, pa ne boš znal z iPadom delati, če ne boš znal z računalnikom delati, če ne boš znal z internetom delati, če ne boš znal angleško, ne boš mogel kaj delati v svetu, ki prihaja. Ja, to so neki benefiti. Tako da se absolutno. Pa se to je z vsako stvarjo, ne, kaj zdaj mi dva govoriva. Ja, ni čist bad, ampak so tudi
plusi, pa nek balance. Ne. Jaz mislim z vsako stvarjo. Ne. Ja, razen je pa res težava, ja, je pa res težava, da so ene stvari bolj zasvojljive od drugih. Uh-huh. In da ene stvari večji risk imaš, ja. Ja, večji risk je. A ne? In večji risk je tudi pri mladih, ki so jim izpostavljeni. A ne? A veš, mi dva, ne vem, se bova šla neko igro, a ne? Pa pač le, še zmer veva, ok, le, zdaj pa pač je to kura, zdaj pa moram iti. Ja, ne, jaz mislim, da bi tebe povlekel. Ne, ja, odvisno zdaj, ne, ne, mogoče, če bi bila tematika Game of Thrones, mogoče. Mogoče. Mogoče, ja. No, ampak pustimo. Se imaš igrce, Game of Thrones. Ja, valjda. Ja, a si... ampak, gre pa za to, da če govoriva o mladih, ena zelo pomembna razlika je, se pravi, med odraslo osebo ali pa med mladostnikom ali pa otrokom. Čist organsko, kar se tiče razvoja možganov. Prefrontalni korteks v naših možganih, v velikih možganih, je neka tista v bistvu glavna razlika med nami in pa tudi v bistvu nižjimi primati. A ne? Tukaj imamo mi, v bistvu razvijamo te mehanizme za utišanje nagonov. A ne? In to pri mladih še ni najbolj razvito. In zaradi tega smo toliko bolj pač previdni, kar se takih zadev tiče, ker te neke ločnice, kdaj pa zdaj to bed, enostavno organsko. Oni ne vejo. Ne, organsko v bistvu oni niso čist sposobni teh stvari usklajevati. In zaradi tega, naprimer, moš me tukaj, naprimer, pač ustrezne starše, ki pri tem lahko seveda pomagajo. Zdaj ne nujno, zdaj represivno in samo z bičanjem, ampak tako, da pač tukaj se to v bistvu lahko malo omeji. Kdaj pa se možgani popolnoma razvijejo? Ja, zdaj to tako. No, no se jo do. Hočem reči, ja, ampak naprimer nekak dejansko neko tako povprečje je 18. Aha. Ne, ja, zdaj par let plusa, pa par let minusa, pa je tako, let pa pol do dve leti plusa, pa minusa. Sprav 20, recimo, rečemo. Ja, bi že kar morale stvari biti izoblikovane. Se pravi, pred 20 letom ni Instagrama. Ja, ta je težka. Ne? Sam je mal smiselna, ne. Sploh pa, če tukaj govorimo o otrocih 7 let, 8, 10, ne, do 15, ni, ne. Ni, ampak imajo tudi, ne, sej, a veš, sej. Zato, ker obstaja pritisk družbe, vsi tvoji prijatelji so gor, če ti prepoveš svojemu otroku, ga boš v bistvu izključil iz te družbe, doma v šoli ne bo vedel, kaj se je dogajalo včeraj na Instagramu ali pa v nekem grupu, ja, ali pa na TikToku, ja, ali pa kjerkoli, ja, in bo kar mal potiskan na stran, ne? In vprašanje je zdaj, s čim mu več škode narediš, ne? Ja. Tudi, kle bi mogli starši nekak, ja, kle bi skupaj stopati, ne, v razredu, pa reč, ni. Ali pa pač v bistvu, da se skupaj z otroci to dela, a veš, pa te pa skupaj mi dva slikce, pač ne vem, primerne slikce, kuško pa mucko ali pa česar kol ja, sam se veš, kako je to. Seveda. Prideš, če imaš ti telefon, prideš v družbo, v šoli, it, oni so ne, profesionalci. Valjda, se pa da tudi v bistvu neke starševske nadzore dati. A ne? In se mi zdi, da pač seveda je lahko smisel. To so mali hekeri. So, to, definitivno. Ja, da je starševski nadzor. On ve kodo vse, poenostav prek e-maila, ja, kodo iTunes, ja, odklene vse, zaklene spet. Ne. In, klen, to... in pa, ne vidiš, tukaj so pa lahko, naprimer, že lahko kakšne velike težave. Uh-huh. Ko, naprimer, glih prek takih zadev, odklene kodo, iTunes gor pa dol in se pač v bistvu kupuje prek tega ogromno. A ne? Ja. Ker igre danes vse mobilne funkcionirajo na način mikrotransakcij. Ja. A ne? In v bistvu zdaj in purchases, ja. Da je zaston, potem pa dodatni stvari, coin. Ja, ne? Ker v bistvu zelo veliki igre danes funkcionira po sistemu free to play, pay to win. In to je catch, ne? In to je lahko zelo nevarno. In kar se tiče nekih, a veš, vsem zdaj, se ne vem, če bom prav, ne bom številk pravilno povedal, ampak vem, da za tale... Outfits, ja? To, ja, tako, Talking Tom. Ja. A ne? Mislim, da so se to zanič pogovarjali. No, tako, sem verjetno ti pol... Ja, ja, sem rekel, kolega dela tam... Teh, ne, ja, 99 postov ljudi nič, ne kup nikoli, oni imajo pa v srevanju, nekje še oglaševanje, ampak tisto, kar ti not kupuješ, je en promil ljudi, 90 postov, ne, na ti revanju. Ja. In... Revenue pa je. To so pa tisti, ki so addicted, ne? Sve drugače ne moraš reči, ne? Ja. Če vidiš, koliko zapravijo za neko tako igrico. Mikrotransakcije so, to je pa čisti gambling.
Ne? Zato, ker je itak denar, fizični, mislim, dejanski denar je v igri. Ja, dejansko je gambling. Je gambling. Ampak ni klasificiran zakonsko. Isti vzorci so, totalno ja. Isti vzorci so zato, ker gre za to, da velika večina ljudi, kakor si rekel, ne bo nikoli nič plačala. Potem en delež, jih bo pač občasno enkrat na leto pač naprimer neko transakcijo naredil. Mm. Pol je pa delež ljudi, ki bo pa v bistvu to konstantno počel. In super si rekel tist z Instagramom pa unim koleščkom, ne? Ja. Ker ene te in-app nagrade, ki si jih doplačuješ, so točno take, da ne plačaš. Maš tri škatle, pa zberaš eno, ja, ki si plačal, da odpreš, pa ne veš, kaj boš dubil. To je to. In to je avtomat. Ne? To je avtomat. Nežeš drugega, ni, ne? Ne, to je avtomat. Ja, ja. V bistvu s tem, da je še slabš, ko v kazinoju vsaj je sicer na tag, ampak ti denar lahko nejansko dobiš. Tam pa ni, ne? Tam je pa v bistvu ti plačuješ za svojo zabavo, ne? Tako. Ti jim v bistvu ta network omogočaš, ker oni brez te online gamei, brez igralcev ni vrednosti, ne? Vrednost imajo zaradi igralcev. Potem jih pa še izkoristijo. Ne? Torej je ful taka zanimiv odnos, tak... Triki. Ja, sadomazo tak. Ja, zelo, ja, veš kaj, kar nevaren se ja. Zdi to lahko. Mm. No, in, ja, veš, sploh pa pri otrocih, a ne, mislim, se zgodijo primeri, da pač enostavno pride do akaunta, a ne, in pač takole gre 1000 evrov, ali pa še velik več, a ne. Ja. Se, je pa bil, enkrat je bil, glih v Koreji se mi zdi, da je en otrok je igral World of Warcraft, to zdaj več ni popularno, ampak kaj sem jaz bil mlajši, je bilo to največja igrca. To, ta je začel v bistvu te massive online gaming. Ne? In je mama mu hotla zaplent računalnik in jo je dejansko ubil. Ne? Ker je imel, se pravi, to je prav vse karakteristike odvisnika nekih opijatov, lahko vidiš, da so podobnosti. Mislim, zdaj ni toliko fizične odvisnosti, se pravi, da pač jaz bom pa zdaj v neki fizični abstinenčni. Ne bolite fizično, ne? Ja, ne bo pač nekih kriza. Vegetativnih znakov, a ne, naprimer vegetativne otegnitvene znake vidimo. Heroin, alkohol, pa naprimer benzodiazepini, tudi pri tobaku so lahko, ampak to ni tako, da bi se ljudje prav zdravili aktivno zaradi tega, ne, ker spet tobak ne dela toliko hudih težav, da bi človek mogel bolencem biti, ker bi se cele družina, bi se sesuva zaradi alkohola. No, ne posrednji, ampak so, to so neke fizične stvari, rok. Ki imajo, se pravi, ne, neka fizična otegnitev, to mislim, vegetativni znaki, to pomeni znaki telesa, ki jih mi ne moramo obvladati. A ne? Pri alkoholizmu vidimo hude te odtegnitve, povišan pritisk, povišan utrip, a ne? Ljudje se grozno potijo, povišana temperatura, hudo jim je takrat, res je hudo, ampak potem, ko se v bistvu to prebrodi krizo, pa ok. A ne? Tako da pri vedenskih odvisnostih tega ne vidimo, ampak kar se pa tiče vzorcev funkcioniranja odvisne osebe pa pač v bistvu zelo podoben. A ne, je zelo podoben. Se je tudi, naprimer, pri nas v Ljubljani na centru za zdravljenje odvisnih od prepovedanih substanc. A se je delal kaj tam? Ja, sem bil, par mesecev sem tudi tam krožil. Tam v bistvu za vse prepovedane droge. A ne? In funkcionira zadeva tako, te da... Te z alkoholom so droge, ne? Ja, alkoholizem je pa svoja enota, ja. Ker je toliko tega, da v bistvu rabiš svoje. Ja, jaz sem delal v polju na zaprtem oddelku, ki so bile povzročene ta bolezenska stanja zaradi alkoholizma. Ne, alkoholizma ali pa ne, katere koli odvisnosti, tako je bilo, ja. Nekateri so bili bivši odvisniki od opijatov, heroina, večina pa alkoholne, da to indjusa, to psihozo, ne. Ja, to je kar hudo lahko. Ja. To je lahko kar hudo. A kreva v to smer? Droge? Zdaj mogoče, ja, lahko. No. Zdaj, če sem vse to so takrat se pogovarjala, ne? Ne, zdaj, pač, naprimer, glih zdravljene tam na centru za odvisnosti, ne, pri nas je tako, da v bistvu program traja najprej 6 tednov na detoks oddelku, se pravi, temu z otegnitvenem, če nam rekovaj krečeva, pol pa še 8 tednov. Am daj, ok, da lažje gre. Se tudi na centru za... Kaj pa dajo alkoholikom, recimo, da lahko prebrodijo to. Ena zdravila so, no, ki bi to malo mirijo. Ja, naprimer distraneurin največ uporabljamo. No, da v bistvu, da zniža te, se pravi, fizične težave, a ne, da zniža meč utrip, temperaturo, ja, pritisk, da malo zniža, da malo lažje to prebrodijo, a ne, in se to potem pač Koliko časa pa traja ta otegnitev od alkohola? Ja, odvisno, koliko je bilo hudo. Aha. Čisto odvisno, koliko je bilo hudo. Tako da, naprimer,
več kot en teden ne bi smeli biti. Pol to... fizična gre stran, ja, ne? Odvisnost. Ja, in zato pa pač, psihična. Tako, in zdaj stvar ni sej točno to je. Ne? A veš, ni zdaj, zdaj pa smo prebrodili abstinenčno, zdaj smo pa zdravi. Glih prejšnji teden sem imel na podcastu, ki š, ni še danes relisan, bivšega odvisnika od heroina, ne? 15 let je bil, Brane. Zelo zanimivo zgodbo povedal, ne? Ja, da je v bistvu to šele začetek, ko se ti fizičnega rešiš. Ja, ne? Točno to. Evo, glih to sem hotel zdaj povedati. In tudi na centru za droge je točno to, a ne? 6 tednov je tega kao detoksa, potem je pa še 8 tednov, pa lahko se še včasih še podaljša, plus komuna, zato da se ti res v bistvu te odvisnosti psihične v bistvu rešiš, a ne? In tudi, ne se včasih se pač kakšni mali jamrajo, če naprimer, ne vem, pač fizična odvisnost je najhujša, pač kle, kar se tiče heroina in se potem z metadonom to potem počasi niža, a ne, da pride na nulo in da prebrodijo vse skupaj. Kaj pa pol, od metadona imajo kakšne, pol morajo še metadon stran dati, ne? Seveda. A imajo kakšne fizične od metadona tudi? Kaj pa pol dajo? Sam laže kot heroin. Mislim, tako je, zdaj, da bi ti iz, ne vem, zdaj, kake doze heroina šel na nulo, ne? Mislim, ljudje lahko umrajo. Ne? Je hudo. A ne? Tako da pač se prevede, se v glavnem načelom je tako, da na zdravljenje ne pridejo direkt iz heroina. Ampak, da so že v centru, se pravi področni centri, CPZOPD so po celi Sloveniji, je mreža, a ne, kjer v bistvu lahko dobijo metadon, odvisniki. A ne? Lahko dobijo metadon in v bistvu pol, ko so stabilni s metadonom, pa potem lahko pridejo na zdravljenje. A ne? Da se potem... Pa oni sploh želijo iti dol iz metadona? Ja, lej, tisti, ki želijo v bistvu končati s to odvisnostjo, ja. Aha, okay. Stvar zdravljanja odvisnosti je motivacija. A ne? In tukaj ena zelo pomembna zadeva je motivacijski intervju, se reče, kjer se v bistvu zdaj malo preveri, kaj bi zdaj midva rada naredila. A, ok, rad bi se rešil te substance, ki ti kvari življenje. Ok. Zakaj? In naprimer, zelo podobno je tudi pri alkoholizmu, s tem, da je še bolj kompliciran to na nek način tam. Ker zdaj, zakaj si zdaj ti prišel? Kaj, zato, ker se pa doma konstantno kregate in zato, ker ti žena mori, pa je postavila pogoj. Zdaj pa, ne zaradi pitja, ja. Zdaj, če se ti ne zrihtaš, zdaj bom pa šla. Tako. In izkušnje so, tako, da govorimo o, se pravi, to je zunanja motivacija. Ja. V službi so me, sem napihil in zdaj sem mi pa rekel, če pa zdaj se ne grem zdrav, ja, bom pa zgubil službo. Zunanja motivacija. Že pride do tega, da človek gre čez program, super, nažalost pa zelo pogosto pride nazaj. A ne? Tako da, če ni prave notranje motivacije stvari prekint. Kako priješ do notranje motivacije? Ja. Zdaj, kaj vsak sam ali obstaja ja, neki? Pogovori. Za pogovori. Ne? Da ti nekdo res pokaže. Da, ja. Ja. In da, pa, da si, ko si ti res sam želiš narediti spremembo, takrat se pa pol da trajno tudi neki. Začne, ja. Ne? Tako da, glih, ne, sem prej hotel reči, v delku za detoks, a ne, je, se pravi, vsi začnejo tam. A ne? Tudi, če ga, pač, ne vem, gre za odvisnost od kokaina, ki ne povzroča fizične odvisnosti, a ne, mora skupiti čez program. A ne? To je, traja 6 tednov. Kaj kokain ima? Ne, fizične to, odvisnosti, kot pri heroinu. Ti v bistvu lahko nihaš in ne boš v nekaj. Sam psihična je toliko močna. Ja, tako. Kaj ta Red Park Experiments poznaš? Ne. Red Park, zdaj moram prevajati. Podgani park, ne? Eksperiment s podganim parkom, ne? Aha, Red, ja, ja, ja. Red, ja. Red sem mislil, da je Red Park. Ne, ja, ne. Ja, to, ko so jih... So preverjali, ja. Ker v bistvu vedno je bila nekako miselnost v družbi, da je odvisnost zgolj vse na tej substanci. Ne? Sprav, komorkoli boš dal neko substanco, ki je dost močna, zdaj recimo mi gremo na heroin, ker je toliko močna odvisnost od tega, bova mi dva pač podlegla heroinu. Ne? In potem je en gospod, ki sem pozabil, kako mu ime, bom po linku ta Red Park Experiments v linku, je rekel, je malo začel razmišljati, ne, ker je videl, te podgane so v kletki, same so, v laboratoriju. Če to se ni, prav spomnim, je bil ta eksperiment tako, da ja, so bile v tistih kletkah pa v labirintih in ene so imele vodo, eno so imele pa vodo z neko substanco. Ja, no, ne? Ko so oni testirali odvisnost,
so imeli pač podgane, tako kaj jih imajo vedno v laboratoriju, niso se s tem ukvarjali, kakšno je okolica te podgane. Ne? In so ji dali, ponovati daš hrano, pa kokain. Ne? In potem pri kokainu ali pri heroinu tako je močna odvisnost, da začne zavračati hrano in pač umre. Ne? In potem so rekli, to je tako močno, da... Ne? In potem je ta gospod, ki je delil ta eksperiment, je rekel, kaj pa če bi jaz naredil to kletko, taka red park, ne, sprav, taka nebesa za podgane. Damo veliko friendov mu zraven, damo mu veliko punc, igrala, fulje lepo, trava. Simulativno okolje. Ne, neko urejeno okolje. In so v bistvu videli, da si zraso heroin je male, ampak manj pa nikoli do smrti. Se pravi, imeli so nek zdrav odnos do tega. Ne? Se pravi, tudi to mi je všeč, ne, ampak niso pa v tem iskali, se pravi, če si ti v nekem niso takem... Niso se prepustili temu. Tako, če si ti kot podgana v nekem takem totalno depresivnem obdobju, ti bo tist tok velik skok, ne, da boš rekel, to je pa edina stvar v mojemu življenju. Ne? To. Ta podgana ima pa še druge stvari. Ja. Vse to je tudi nekak, to drži, ne? Tudi če gremo do ljudi. Ne? Iz nič redko pride neka huda odvisnost. In zdaj je problem tega, ne, tako kot ta, kaj smo se že, Johan Hari, ne, ki govori, da preveč je stigme, pa preveč je obsojanja odvisnikov in to jim v bistvu ne pomaga, kvečemu škodi, da bi se rešali iz tega. Ne. Zato, ker če imajo oni probleme v, tako kot ta podgana, v svoji okolici, je treba videti, kaj so bili vzroki za začetek jemanja neke substance, začeti to sanirati, ne? In potem bo samo šlo stran, ne, načeloma. Ne? Tako so videli na Portugalskem pa v Švici. Se na ta način zdravljenje odvisnosti poteka. A ne, to ni nekaj zdaj tok novega. Zdravljenje odvisnosti poteka, če je pravo zdravljenje odvisnosti, spet, kako pač mora biti timsko naravnano. A ne? To gre za to, vedno se povabi tudi družino. A ne? Na po odprtem oddelku, se pravi, ko je še 6+8 tednov, a ne? Je vsak teden so vabljeni starši, oziroma svojci, a ne? Da pride družina. Tudi vmes so vabljeni tudi svojci, imajo torej posebi skupine za svojce, da se dela z družino, kaj pa kako naprej. Potem je treba če tudi socialno, da se proba urediti, ok, bo zdaj šel človek v komuno, kako na delovnem mestu, da se proba najti neko ustrezno zaposlitev, skupi že delati, že tekom zdravljenja, da je to del načrta. Vem, sam, ta stigma se čuti v zraku, ne? Ti lahko delaš stigma delavnice čuti, z družino, ampak če čutiš ti, da te družina kritizira in doskrat je tako, ne, da ti si kriv za to situacijo, ki jo imamo zdaj mi in vsi trpimo. Ne? To se čuti v zraku, lahko jaz rečem, ne, nisi ti kriv pa. Ne. Doskrat so pa, kogar so opazila, starši v bistvu sami krivi, ne. Se niso krivi v smislu, da bi zavestno želeli to delati, ampak so pa odgovorni za dost stan z odvisnosti. Rekel, že prej, ko smo govorila pri otrocih, družinska neka terapija, a ne, kjer se v bistvu odnosi v družini lahko tudi vidi, da se vidi v bistvu zdaj, kako to doma funkcionira. Seveda, a veš, odvisnost, če gledamo kot bolezen odvisnosti, ne gleda se zdaj samo pa to substanco, a ne? Ker če bi gledali samo na to, bi rekla, ok, človeka smo detoksificirali, nasvidenje, lepo bodi. Ja. Ne, ampak ta detoksifikacija pa lahko, da človek nima fizične odvisnosti, kot so rekla pri enih substancah. Še zmer traja 3 mesece že samo to zdravljenje, a ne? Kaj, da iz psihične pride ven, ali kako? Ja, seveda, zato, ker gre, a veš, zdravljenje odvisnosti ni samo zdaj od substance, ampak če imaš ti zdaj res visoke doze metadona, je treba to počasni, še ta človek pač ne umre, a ne? Jasno, ampak potem je pa po še 2 meseca pač v bistvu zdravljenja samo na motivaciji, samo na ugotavljanju vzrokov, zakaj se je to začelo dogajati. Kako lahko jaz naprej živim, kako si jaz želim živeti, jaz v kakšnem okolju, kaj bi rad počel, kakšne bi rad imel odnose z ljudmi. Ja, to se mi zdi zelo malo 3 mesece, recimo. Ne? Zato je to začetek. Zato, ker to je začetek. Potem je pa potem nadaljevanje, ki mora biti nujno splanirano vnaprej. Če človek nima plana, da se ni že nič razmišljal, kaj pa po zdravljenju, to je alarm. A ne, to je vedno alarm in je potem vse človeka uspodbuja, dobro, pa dajmo zdaj plan narediti, a ne, možnosti ti damo, ali
ena stvar je, na primer, komuna, je lahko super zadeva, da v bistvu je trajno to neko okolje, a ne? Ali pa pač v bistvu tudi, zelo je od kejsa do kejsa različno, a ne? Od človeka do človeka, ampak pač, da se človek, če se vrne v neko stabilno okolje, kjer bo dovolj zaposlen, kjer bo imel neke stvari, ki ga zanimajo, a veš, dejansko se tekom zdravljenja tudi proba neke hobije najti, pa dobro, kaj tebe zanima, v čem ti uživaš, ne? Ja, ja, se to je celostno, ne? Celostno pa je. Odnos do sebe. Velik imajo, a veš, in je, terapije so različne, a veš, ker niso možda ne, neke težke psihoterapevtske zadeve. Oni imajo pač kinezioterapijo, imajo muzikoterapijo, imajo delovno terapijo, a veš, velik enih stvari, s katerimi se lahko pač proba najti, ne? In pa zelo pomembna je struktura, a ne? Vsaj na začetku struktura, da si res pač jaz vem, kako bom moj dan zgledal. Da ni, ker to je problem pri odvisnostih, ne? Kaj jaz imam zdaj, imam pa tukaj 2 uri frej. Ali pa en teden. Ali pa en teden imam frej. Nijem nic planera, ne vem, kam bom delal. Kam pa zdaj? Ti si sam floataš v life. In, kaj samo... se, in nevarnost je pa potem tudi, a ja, pa pol pa te pokliče un, iz une klape odprej. Pa, ok, te prviš boš rekel ne, pa ne boš več rekel. Ja, in si spet nazaj. In zelo hiter pol te potegne spet nazaj. Tako da struktura je nekaj, kar se marsikomu zdi, koliko smo zoprni in koliko težimo s tem planiranjem dneva. Ne? Pa se ne samo za odvisnike. Seveda, seveda. Za ljudi, absolutno. Za človeka. Absolutno. Ne? Ja. Veš, kar naprimer, ko imajo pol že neke izhode, svojci pa tako naprej, ne? Ali pa tudi vikend izhod, ali pa kaj tajcega, treba pač, ne? Mora pač imeti plan predstaviti. Ja. Kaj pa kako bojo počeli. Ne? Če že tukaj, če so že problemi, ne? Je to, je, slaba napoved je to. Ne, tako da, sej, a veš, to, kar si omenil stigmo, ne, sej ni stigma, kar se samo odvisnosti tiče. A ne, v psihiatriji veliko vidimo. Stigme. Ja, zelo veliko. A veš, kar takoj, če pa nekdo zdaj hod psihiatrijo, taj pa nor. Ne, in to je pač nekaj tacga, mislim, a veš, težko je pol mladega človeka prepričati, da je pa to dobro, da vam pač zdaj tukaj hod na pogovor. In kaj pol je sprejel to definicijo? Ne, a veš, sej tudi pač, pa tudi teh, ki jih imam jaz pri sebi po ambulanti, a ne, nimajo vsi niti zdravil, a ne, seveda se pač dela tudi za antidepresivi takrat, kaj je smiselno, ali pa pač drugimi zdravili, če je pač potrebno, ne pa kar brez veze, a ne, narabijo vsi zdravil, nujno, ne. Zato sem te hodil tudi vprašati, ja, koliko, v kolikih procentih, ja, ok, zdaj smo toliko različnih, različnih bolezenskih stanj, ne, ki niso vse iste, ne, vsi, vsi so nekak kle skupaj v glavi, ne, pa tudi glava je tako vesolje. Da... Vesolje, ja. Vesolje, odvisno so rekla, anksioznost, depresija, pol so tukaj kakšne mentalne dejansko bolezni, motnje, ne? Hude bolezni. Ja, hude bolezni. To, ja. Težko damo vse v en, ja, en koš. Absolutno. Ampak recimo, če sva začela z depresijo. Ja. Kakšen je tvoj, to je malo kontroverzna, mogoče ne v tvoji stroki, ampak malo kontroverzna tematika, ne toliko kot cepiva, ne, ampak recimo te antidepresivi. Kdaj, koliko, procentualno mogoče lahko rečeva, kdaj, ja, mislim, za koliko ljudi je to bi, rešitev, recimo? Ni rešitev. To je samo ena, eden, od... ena od zelo pomembnih stvari. A ne? Antidepresivi zdravila, ki jih imamo, so varna, so zelo dobro preverjena in v bistvu zdaj kdaj pa koliko, pa kaj, je to odvisen od situacije, od vsakega posameznika posebej. A ne? Kar se tiče mladostnikov, se pravi pač mladoletnih, je popolnoma jasno, mislim, so še stvari še malo bolj stroge, a ne, kjer zdravila so registrirana tudi za uporabo pri mladoletnih, se pravi, da je čim manj kakršnih kol stranskih učinkov ali poplival na, na funkcioniranje splošno, a ne, in... Kdaj se da, moram, recimo, ja, kakšnemu posamezniku? Lej, zdaj eno je, da moraš pač narediti načrt, a ne, ne bova mi, da se zdaj tukaj, ja, jaz pa ne bi imel zdravil, pa ti jih jaz vsem napišem, pa ti jih pač ne, ne, lej, treba je skupaj načrt narediti, da bi bilo pa to uredo. Spravo, če posameznik noče zdravil, mu jih ne date? Ja, se jih ne bo jedel. Aha. Zdaj, jaz lahko recept napišem. Razen v polju. Nekaj, ne? Ja, ne, če je nekdo v bolenci, a ja, ne, to je drugo, ampak če govorimo ambulantno, ne, ambulantno, če pač nekdo pride pa reče, ne, pa zdravil ne bom jedel, jaz lahko napišem 15 receptov. Pa pač. Sem tukaj govoril o duševnih boleznih, ne, ja, pa motnjah. Ja, ja. Kdaj lahko rečeš ti nekomu, to, to me res zanima, ne, kdaj lahko rečeš ti nekomu, ok, sprejmem tvoje mnenje, ne, ne rabim zdravil. Pa nekomu, kar rečeš, ki zavrača zdravila, ne vem, na zaprtem oddelku v polju,
ne, ne, to moraš ti vzeti. Kako, kje je ta, obstaja neka ločnica? Ja, le, zdaj gre za to, da če je človekovo zdravje ali življenje tega, te osebe ali koga drugega ali premoženja ogroženo, potem se lahko pač zdravi tudi proti volju. A ne? To je ekstremno. A ne? Mm-hmm. Večinoma se vedno zmeneš, lej, to pa to se dogaja. Tole vidiš sam, da ne gre naprej. Mm-hmm. Samo se ne bo popravilo. Mm-hmm. Kaj pa, če jaz rečem, te vidim, da gre naprej, pa gre tako, pa imam neki delirij, neko slabo, blodnjo. Kako imaš presojo ti slabo? Ampak ti pol rečeš, lej, ti imaš delirij. Lej, to pa moraš zdaj. Aha. Ja, pa, jaz rečem ne, recimo. Ja, to je lahko, to so lahko zelo zapleti. Ker to sem dosti razmišljal o tem. Lej, tako je. Zdaj načeloma se danes v bistvu dela, se pravi, s hudo okroženimi ljudmi. A ne? Stvari so se v 15 letih zelo spremenile. A ne? Včasih je bilo to kar malo bolj šarf vse skupaj. Danes se zelo dela na, temu se reče, tehnike deeskalacije. A ne? Da če nekdo postane agitiran, kako ga umiriti, mu povedati, zakaj pa kako. A ne? Če gre za pač res neko tako motnjo, da človek dela sebi ali drugim v ogroža, a ne? Takrat je treba dati zdravila tudi pač proti volji. Ne pride to velikrat. Ne pride to velikrat. Okay, a ne? Okay. To gre res za kakšna pač strašna stanja. A veš, ker tudi naprimer pri kakšnih hudih schizofrenijah, a veš, ker človek lahko v zelo zamrečenem stanju, tudi takrat v bistvu, a veš, človeka je strah. Zdaj, a ve, da se mu nekaj hudega dogaja, ali ne, velikrat ja, vejo, da to pa res ni v redu. Ja, ja, ja. In takrat sprejme ljudje pomoč. A ne? Ne vid, ni kaj pa, če se ne strinjajo oni, da je to pomoč, a ne? A veš, ka, lahko si ti v nekim deliriju v blodnjak, da ti te tablete to povzročajo, ne? Recimo, ne? Znam si predstavljati. Ja, veš, zdaj to zdaj zelo filozofirova, kaj pa kako pa če, ne? Ker nisva mi dva v takem ne, svetu. Ne, sprašujem, ja, glede ampak človekovih zgodi, pravic, a ne, pa pravice posameznika. To se o tem govorim, a ne? Če se presodi, da delaš k sebi v škodo, a ne? Seveda pač se mora pa ustrezno pomagati v tem primeru, a ne? Kar se tiče antidepresivov, no, le, zdaj tako v nekem ambulantnem okolju se seveda pač zmeniš, a bi bilo to smiselno, ne bi bilo smiselno, zakaj ja, opozoriš na možne stranske učinke, a ne, in se pač seveda narediš plan, kako bi bilo dobro, da se jemlje, a ne, in v bistvu, jaz moram reči, da imam kar zelo dobre izkušnje, no. In je plan, da se to jemlje v neko obdobje, pa da pol se gre dol, ja, ali da je to... Ja, da se proba zmanjševati, ne, seveda, da, ja, zdaj odvisno spet zakaj, a ne, ali govoriva o neki depresiji, ki je lahko prehodna, če govorimo o nekih anksioznih stanjih, paničnih napadih, je par mojih mladostnikov super odreagiral, a ne, so bili hudi panični napadi, velike ene socialne fobije, pred nastopi, strahovi in take stvari. Mislim, panični napadi so nekaj res grozen, kako se človeku dogaja. To je tako stanje, ki noben res noče tega doživeti. Ja, ja, peko, ja. Zelo hudo je, zelo hudo je. In pa, veš, ko vidiš, da dejansko da je odreagiral na zdravila, da ti reče, jo, nazaj, da sem pa imel, ne vem, 3-4 mesece nazaj panični napad, se reče, wow, super. In pač, to je smisel. Ampak, pol je, recimo, tako si nekako predstavljal, lahko me popravaš, ne, da je ta panični napad simptom nečesa, ne? A se strinjava? Ali je sam po sebi? Lahko je tudi sam po sebi. A sam po sebi? Lahko. Se pravi, ni vzroka, karkoli bi v okolju spremenil tega posameznika, tega organizma, ne, bi zdaj, še vedno imel... Zdaj, čisto vsega ne mora spremeniti. No, ampak recimo, če grem v ekstrem, ne? Ja, da... če bi šel v ekstrem in bi človeka dal na peščeno plažo in koktel v roko, mogoče ne bi ob tem dobil paminičničnega napada. Ampak to, a veš, to se ne da. Se pravi, nekaj ne, v njegovem življenju mu povzroča panične napade. Veš, ni zdaj nekaj, ne? Veš, ja, ja. To se ne da tako enostavno teh stvari vedeti, ampak dejansko pač nekdo ima lahko neke težave, ki povzroča panični napad. Lahko se pojavi iz lepega, dejansko lahko v bistvu nič posebnega se ne dogaja. Ampak a niso to neke misli, pa da se zaciklaš v te misli? Ja. Ni zdaj, od ničesa. Mislim, zdaj, tako si jaz predstavljam. Ja, se to, ne smeva razmišljati, kako si jaz predstavljam. No, sej, zato sem tu, da mi poveš. To je zelo težko, ne, zdaj, ker so zelo različne situacije. Lahko se začne zdaj to za neko skrbjo, ki se potem ojača in se potem iztiri. Lahko, velikrat je tako, a ne. Pri paničnem napadu gre res velikrat za neko
v bistvu za odziv telesa, ki je popolnoma neustrezen. A ne? V osnovi, če gre res čist biološko gledati, je to izterjen ta naš bazični fight or flight sistem. A ne? Uh-huh. To je nekaj, kar imamo, neka reakcija, ki jo mi v našem telesu imamo, ampak se zgodi zdale, mi dva tukaj sediva in zdaj mi daš ti eno težko vprašanje in jaz ne vem, kaj bom odgovoril in se potem v bistvu začne fizično v mojem telesu dogajati, kot da bi zdale se... Bi bil smrtni nevarnosti. Tako, tako. In je to v bistvu pač preobremenitev celega organizma, a ne, ki se konča lahko zelo dramatično, ljudje skapadajo in tako. A ne. No in kako zdravila v tem primeru pomagajo? Če bi ti imel tak panični napad, ko ne bi vedel, kaj reči? Zdaj, takrat v trenutku, v tistem trenutku, ne vem, če bi mi kaj pomagali. A ne? Zdaj, če bi imel glih mogoče kakšno pomirjevalo, da bi me probalo umiriti. A ne, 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 ne v tem trenutku, ampak recimo ampak, ti imaš, to se ti dogaja, potem pa dobiš zdravila in se ti to neha dogaja. Po nekaj tednih se to potem malo umiri. A ne? Naprimer, to eno zdravilo, ki ga pri mladostnikih se veliko uporablja, je sertralin. Pač različne farmacevtske firme ga proizvajajo in zelo dobro funkcionira, no? Da v bistvu pač malo umiri vse skupaj. A ne? Da nekako do tega pragu ne pride. Ampak to ni samo po sebi to. A ne? Nisva zdaj dala zdravil in zdaj ti prideš čez en mesec mi povedati, aha, kako kaj je, koliko je bilo paničnih napadov, so bili, niso bili, ja, niso bili, ok, radio se vidva. Ne, ne. Spravo se rešuje celostno to. Celostno je treba seveda gledati. In, se, in to, kakor si rekel, zdaj probati najti vzroke, če se jih da. A ne? Probati najti vzroke in napisati, ok, ko si imel na zadnji napad, kaj se je dogajalo? Tis dan. Mogoče prejšen dan. A je bilo tukaj kaj zdaj, da lahko midva najdva? Aha, ok, pa to je bilo. Aha, pa v bistvu tudi to je bilo. Aha, pa to je bilo tudi. In pa v bistvu ne našteva 10 enih stvari, ki v bistvu negativno vplivajo. Mm-hmm. Pol pač tista stvar, ki je pač šla čez rob, je lahko totalna malenkost. Ali pa ne, veš, spet zelo odvisno. Ne? Ampak v bistvu je treba malo nekako na tem delati. In potem preko tega, ok, zdaj kako pa naprimer zdaj to sproti ali razdelati, ali videti, kako se izogniti določenim situacijam. Spet, enim situacijam se da izogniti in je to v redu. Ene stvari je pa pač, ali se ne moreš izogniti, ali bilo pa tudi škoda se izogniti. Naprimer, mene zelo strah rata, ko sem v veliki gužvi, a ne? Ko grem v, ne vem, v nakupovalno središče in je tam ogromen ljudi in je hrup in mene začne stiskati. To se vidi. Ali pa pač podobno se mi pol zgodi, če bi šel na koncert ali pa ne vem kaj. Ne? Aha, in to, če bi bilo krat 10, kar ti recimo ne. Opisuješ zdaj, ne? Bi bil to nek tak... Primer, to dajem primer, kaj ljudje naprimer doživljajo. Ne? In a veš, pol se ješ pa dobro. Zdaj, ne vem, glih moj najljubši izvajalec pa pride v Ljubljano ali pa nekam v bližini in zdaj jaz ne morem iti na ta koncert, ki mi to pomeni. Zato, ker imam take težave. A veš, in lahko pride pol do nekega izogibanja, ki škoda. Ne? Ne, veš kaj razmišljam, kaj prej si govoril o zunanjih motivatorjih, ne? Jaz tudi razmišljam tako dosto o motivaciji, če imaš ti nek problem, ne? Te bo mogoče ta problem prisilil kazu, kje je problem, da ga rešaš. Ne? In pa, ko rečeva o motivaciji, imam tukaj kot lajično, sem zaskrbljen, da ko imaš nek quick fix, ki je dostkrat lahko zdravilo, ne? Da te mal demotivira pri reševanju tega problema. Ja, vem, kaj misliš, ja. A zdaj, se to v Sloveniji ful dogaja, to smo se pogovarjala, da ne, da je to bolj karakteristika Amerike, ne, pil za vsako stvar in tam imaš v bistvu, če se prenažeraš, imaš tako tako utesnjeno se počutiš in oni imajo tableto za to. Ne, ti, ki se počutiš tako, v bistvu ti telo kaže, da nekaj mora spremeniti, ne? Nekaj si izven balansa. Ne? Zato sprašujem. Zelo dober point. Zelo dober point in se strinjam. Ja, so razlike med Evropo in Ameriko. No, tudi bolj zahodom pa tudi nami se mi zdi, da so bolj konzervativni razlike. Smo. Ne? Ja, veš kaj, lej, sej sploh, če govoriva v otroški in mladostniški psihiatriji. A ne? Stvari so, dela se kakor se da nekako celostno. A ne? Quick fixov vemo, da ni. Ne obstaja magična čarobna palčka. Nije, ne? Mar si kdo si želi čarobne palčke, le, zdaj pa pač mi dva zamahava za čudežno tableto in zdaj bo mojih težav konec, malo morgen. To ni. A ne? In zato je obravnava mora biti celostna in dolga. To, kar sem jaz vsaj vesel, kar se tiče otroške mladostniške psihiatrije,
da tudi v primerjavi z odraslo psihiatrijo, no, imam jaz zelo velik časa na pacijenta z ambulanto. In, a veš, ni samo zdaj to, jemlješ zdravila, ne jemlješ, kdaj sem imel, ne, ampak mi da se lahko res pogovoriva o domačih stiskah, šolskih stiskah, razno raznih zadevah, ki se dogajajo. Ne? In lahko v bistvu res se tukaj ne. Ja, sej, lej, jaz sem... In to vse si dal super primer, ker ljudje zelo velikrat tako razmišljajo. Tudi pri nas, seveda. A veš, velikrat se zgodi enostavno, da zdaj se pa pride, evo, klej imate troka, zdaj ga pa popravite. Ja, veš kaj, jaz vedno, ko se s tabo pogovarjam, sem pol ful optimističen pa pozitiven, ker res, ne, ampak jaz sem sicer pred 10 leti delal, takrat, ne. To ni tako, kakor sem jaz videl. No, in se spreminja. Tudi ja, danes, vredno se je spremenil. Bi bilo drugače, ampak moraš pa vedeti, da varovanje oddelek, a ne, ja. Zaprti oddelek, to je nekaj drugega. Ker aha. Tam je treba, tam ni časa za karkoli. A veš, tam je treba res ugotoviti, ok, tam na varovanem modelu je oseba najkrajši možni čas. Zato, da se pač toliko stabilizira, da se potem lahko začne za neko zunanjo obravnavo skupnost. Ja, tisti primeri so bili res mogoče na ekstremu ekstremov, absolutno. Kar poznamo v Sloveniji, predoševni. Ja. To je sicer res. In se pravim, spet razlike so tudi pri odraslih, pri mladostnikih. Čas, minutaža, koliko je ambulantni pregled v odrasli, pa otroško mladostniški je tudi različen. A ne? Tako da, jaz sem zelo vesel, da imam velik časa no, za svoje varovance. Ja, super. Ej, mogoče še marihuana. Koliko primerov, ok, najprej tvoj pogled na to, zakonsko, pa čisto kot rekreativno drogo, potem pa lahko malo rečeva, koliko je kaj primerov hospitalizacij zaradi tega. Koliko vemo v bistvu, da je to dejansko povezava, ne? A zares vemo, ali bi, kadoskrat rečejo te zagovorniki trave, da itak ima nekdo predispozicijo za schizofrenijo, mogoče trava malo pospeši, ampak on bi jo dobil kasneje, ne? To ne vemo, ne? Kaj pa vemo dejansko? Ja, veliko je lahko tega. Ne? Zdaj, jaz bom tako rekel, no, veliko vidimo kar problemov, ki pridejo zaradi trave. Poporaba raste, ne, med mladimi, to je. Zelo velike in lahko vodi v bistvu v kar zelo zoprne zadeve. Nekak je pri nas tako, no, zelo je vse skupi zelo spromovirano v zelo pozitivno rabo trave, ne, ker je to nekaj naravnega in to pa že v redu, ne, ampak v bistvu je to malo hec, meni je to zelo zanimivo. Uporabniki doska to tako govorijo. Promotori, uporabniki, kdo, a veš, ne, nasplošno je nekak ta zavest kar prišla, ja, vse to pa naravno, to pa zdravo, ampak v bistvu, če greva še eno stopno nazaj, ne, ni vse, kar je naravno zdravo. A ne se? Ne. Imaš strupe tudi v naravi. In to imaš zelo hude strupe v naravi, razumeš, sej, kaj lani je tiste dva pojedla eno solato iz jesenskega podleska, če ena najnavadnejša neka zelena rastlina in ste pač umrla. Ja, zdaj, tudi, ko sem bil na tem preživetju, ste učili, ne? Je v bistvu smo se učili in je rekel inštruktor, 80% vseh rastlin, ki so po tleh, vas lahko ubijajo. No, evo. 20% jih pa lahko jeste, ne? Tako. In tako. Sem bil tako, aha, ok, ne? Pač ker narava je, ja. 80% narave te lahko ubije. Tako. Ne? To je scary številka, ne? Ker se misli, pa se to je naravno. Naravno, ja. Če nekaj naravno, je pa jaz je pa je dobro, ja. Ne. To je res. Ne, ni. Ne. In zdaj, že ta ideja je meni taka, to se treba malo spomeniti. To je ta no. Fallacy v argumentu. Naturalizem, ne vem, kako se reče, ampak če mi rečeš, ne, to je naravno, to ni, pa zaradi tega sem zmagal argument, to... Ne, narava sama po sebi ni zdrava. Ne, vse si rekel, 80% rastlin v gozdu, že našem gozdu, pa narava iti zdaj nekam, ki je še bolj strašljiva vse skupaj, ne, lahko v bistvu za človeka zelo nevarno. Ne. Je pa res, da smo v balansu, ne, mi se tukaj borimo proti milijonom let evolucije. Absolutno. In mi smo nekako spojeni z naravo. Ne? In čim mi začnemo izumljati ene stvari, obstaja določen risk, da bomo iz balansa vrgali. Ali samo naravo, recimo, a ne, za CRISPR se pogovarjajo, da bi umetno iztrebali komarje. Zdaj, to se komarje je najbolj smrtonosna bitje na svetu za človeka, ne? In ful dobrega bi bilo malarija. Razen človeka. Za človeka, ja. No,
ker se rizičnosti tiče. Ampak mi gledamo svojo vrsto, ne? Ja, ja. Ne vemo pa, kaj bi to povzročilo. Mi smo pa moje bolj rizični za človeka. Kukr. Mi smo bolj rizični za človeka. Ja, mi smo kar rizični. Ja. Bolj kot komarji smo rizični. Ja. Bolj kot karkol. Ja. Ampak, dober, ne, si, ja, ampak mi smo tudi šel, narava, ne? Seveda. Tako da tudi tehnologija na nek način narava. Ne? Vse je v bistvu naravno, ne? Kaj sva začela, ne? Nekje je naravno, da, veš, pa ne, ne nekje, vse je naravno. Tako da ta argument, ne, da to je pa ja. Zdravo, ker je naravno, ni nujno zdaj res. Ne. Ni nujno, ja, ok. Kar se tiče marihuane, tako je, no, neki zdravilni učinki, za katere vemo, da so, so predvsem pri CBD-ju, ne, pri kanabidiolu in se v ne, za določene bolezni v bistvu pač prečiščen kanabidiol dejansko uporablja. Mislim, da bo letos celo kanabidiol prišel na seznam zdravil proti epilepsiji, prav uradno, a ne? Tako da se tudi pri nas se pač kanabidiol... Ampak to je ena stvari. Delček. Tako, te... pri nas v nekak v splošnem trgu, kakor pa se pač stvari prodajo, je kanabidiola, pa tudi v teh smolah, pa ne vem kaj, kaj se tako prodaja, kanabidiola vsebnosti so izjemno majhne, THC je pa našopan do konca, a ne? Uh-huh. Ker se zgodi dejansko, da naprimer, trenutno glih delam na pediatrični kliniki, na nevrološki, kjer se pač je velike epilepsije se obravnava pa tako naprej. In se spomnim, je mentorca razlagala v enem primeru, ko so starši pač kupovali neko to smolo, ne, kanabidiolsko od ne vem koga, pa pač ni bilo dobro z otrokom. Ne. Pa THC je bil not. So pa, naj ne bi bil. Ne? No, naj ne, tako neki so kupovali, ne? Nekdo mi je rekel, to je pa res the best, to pa super pomaga, naravno je, no, te zdaj kanabidiola v bolenci dobivali, ta je ta naraven. Ne? Pa farmacija zatera, mi moramo se boriti. Pač to je naravno, ja. Ne? To je pač vemo, od koga je proizvedeno, super krasno. Ne? No in so pol zanalizirali, v sledovih je bil tam noter CBD, ne? THC je bil pa šopan. Ne? Tako da THC je ogromno velik in povzroča lahko hude motne. A ne? Zdaj, jaz nisem ekspert za marihuano in, in za v bistvu trde droge, no, ali pa mehke droge, in, ampak kakor sem jaz osebno tudi videl, no, jaz priznam, da me je kar prestrašil, ker si nisem mislil, da je tega toliko. Ampak kako bi rekel tega, a veš ta argument, da itak so pred, imajo predispozicijo za skizofrenijo, kako bi to komentiral? No? Ja, ni nujno. A ti vidiš ja. Direkten link med tem, ja. Da kadi travo in potem psihozo? Ja. Mhm. Yeah. Okay. Seveda, če nekdo ima neko predispozicijo za skizofrenijo, seveda, nujno, nekdo bo varen, ja. In ni nujno, da se bo skizofrenija pri njemu razvila kadarkoli. Trava zelo veliko krat sproži. Zdaj, to so lahko neke prehodne psihoze, da ni to zdaj prava skizofrenija, lahko je prehodna. Epizode samo. Ja, lahko je prehodna psihoza, ampak tudi te verjemi so strašljive. Pač, kaj, kakšen, mislim, koliko imate tega, pa kaj, kakšen primer? Ja, to lahko se zgodi, naprimer, mlad človek, srednjih 20-ih, a ne, pač velikrat kadi travo, ampak vsake toliko pa pač odšopa. In prije do take paranoje se spomnim enkrat, ne vem, ali je to en razlago, vsake par mesecev, da je en fant prišel, a ne, aha. Ko ga a bil odnesel, isti fant? Tako, ja, pač isti fant. Pa vsake, naprej kadil? Ja, in vsake par mesecev ga je pač odnesel tako, da je pač ga je neka paranoja in je neki mislil, da je spuncal njegovo na robe, da je nekdo ugrabil ali ne vem kaj, ne šel pa v stanovanje, to bilo sredno, če ona se mu ni javila in je razbil vrata in naredil škodo v bloku, tako in, in je tam pač, ne vem, cimra ali kaj, ki je bila je skoraj njo pretepo, ker jo je ona ugrabila, ne. Vsake par mesto se mu to zgodi, ampak on še zmer, kadi travo naprej. Ja, verjetno je odvisno od tega, ne more se pomiriti, doskrat slišim, da ljudje ne morejo zaspati. Se to je isti moj argument, kakor sem ga imel za tablete, ne. Če ti ne moreš zaspati brez trave, ne? To je že slabo, ne? To je slabo, ne? In pa dokazano to, da ne moreš zaspati, moraš sanirati na nek način drugačen, ki bo dejansko problem rešil, ne? Da boš samo simptom. Absolutno. In dokazan je, da za dolgo letno uporabo marihuane pada IQ. To so, zdaj je bilo vedno dokazano. Lej, tako je, se to si zelo dober argument povedal. Ne? Zdaj, v tenem videu, ki si mi ga omenil, ne, je bilo mišljeno ta Hamilton scale za depresijo. Mi tega pa sicer ne uporabljamo, ne? Ampak nekak en argument se zelo spomnim je bil, kar se tiče antidepresivov, v smislu, da ob uporabi antidepresivov je samo za, ne vem, eno, zelo mejno vrednost. Čaj, poveva, ne? Kaj je Hamilton scale. Ja. Imamo od nič do 50 tako. Je skala, ne? Pri 50 si pred samomorom,
se pravi težka depresija. Ne? Pri nič si v stanju euforije. Tako. Ne? Ja. In potem različne stvari, ki delaš, te premikajo po tej lestvici, v plus ali pa v minus. Ne? Pozitivno je, da greš v minus, ne? Da greš proti nički. In v poprečju ne bi antidepresivi, v poprečju, ne? Pri nekaterih več, pri nekaterih manj, za 1,5 točke izboljša stanje. Ne? Se pravi, to nekomu, ki je pred samomorom, ne bi pomagal, ne? Da ne naredi samomora, ne? Ampak je to proti spanju, recimo, ki je, mislim, da 6 točk, ne? Kaj je omenil, 6 točk, če izboljšaš spanje, ne? Tukaj se mi zdi zelo pomemben argument, ker se mi zdi, da je to vzeto zelo izven konteksta. Aha. Ker ob uvedbi antidepresiva, sam antidepresiv po sebi seveda bo mogoče res samo za 1,5 točke, da ti to popravil. Ampak, kaj omogoča ustrezno izbran antidepresiv? Povratek neke volje in boš ti v bistvu se začel lahko s hobiji spet ukvarjati. Sem isto sprehod, ne? Seveda. Ali pa še več. Se ti ne moreš pobrati iz postelja zaradi svoje depresije, a ne? In da, ti, da pa dobiš pol spet neko voljo, da se začneš z nečem spet ukvarjati. Je to lahko sem to ni res, ne, da ljudje dobijo napravo antidepresive tudi, ko se lahko iz postelje premaknejo. Ne? Seveda, ne, ne, se pravim, stvari so lahko zelo izven konteksta, vzete, a ne? Ampak, če je to nek upad neke volje, da se ti ne da več, baš kar, lej, depresijo se da definirati, kaj vse vidimo pri depresiji, a ne? Da gre za nek kroničen, da gre za nek upad volje, upad motivacije, da stvari, ki so te veselile, te ne veselijo več. Težko v bistvu ustaneš iz postelje, težave so z apetitom, težave so z spanjem. Zdaj, a veš, težko mi zdaj tukaj povemo, kaj je zdaj, so odvisno od drugega. Ampak ja, ok, no, tisti skali, 6 točk je ureditev spanja. Okay. Iz katastrofalnega ampak, do lej, normalnega. Ne, in zdaj, a veš, kaj pa če so ti zdravila pomagala pri tem, da se tvoj cikl spanja izboljšal? No, ampak sam za antidepresive sem... Sej, ne, ampak, a veš, to je zdaj... Sam boš vedno samo, za vsako stvar rabil tableto, ne? To je zdaj, ne, sej antidepresiv lahko tudi pri tem pomaga, a ne? Če pomaga pri ureditvi nekega dnevno-nočnega ritma. In zdaj, ta 1,5 je vzeto res iz konteksta samo antidepresiva. Če pa je za sabo potegnil še druge dobre stvari, je pa težko zdaj točno reči, ne, antidepresiv ti da voljo. Ja, lahko je, ker imamo različne antidepresive, ki delujejo v bistvu na različne načine funkcioniranja. Odvisno, kaj gla, kakje težave so. Oprosti, če je 6 spanje, pa je recimo vadba ali pa fizična aktivnost 4 ali pa 12, pa odnosi, ne, ker to vemo, da odnosi so največ, ne, 15, ne. Zdaj si čist mišljujem, ja. Ker vem samo za spanje. Ja. Potem se mi zdi, da bi lahko mi s kakšnimi drugimi posegi, ki imajo manj stranskih učinkov, velik večji efekt imel. Ne? Se pravi, če gre on na sprehod, pa je to 3 točke, je lahko ta sprehod zagon za ureditev spanja. Ne? Definitivno, definitivno in se to hočem reči. Te stvari so vse povezane skupaj. Če antidepresiv pomagal pri tem, da je človek šel na sprehod. Ja, to ni sam 1,5, to je 1,5 plus sprehod. Kaj je ne bi bilo še sprehoda. To je plus sprehod. Ja, ampak zdaj govoriš tam pri unih, ki so 48, ne? Ne. Poslušaj, to je ena, mislim, da dosti, en mentor mi je enkrat to povedal in se mi zdi zelo, zelo dobra ideja. Če govorimo o njih, se pravi, ena od, sigurno kakšna od postav, ki je tudi, ne vem, psihoterapija, da si ti uspešno lahko prišel na psihoterapijo in se pač pogovarjal s svojim terapeutom, a ne? Če ti nisi zmožen priti, pač si, pač nimaš tam točk, a ne? In on je dal zelo meni lušen primer. Če ti imaš neko gnojni absces na nogi, kaj narediš? Greš k najprej osebnemu zdravniku, ta te pošlje k kirurgu in kirurg pač mora zdaj to stvar drenirati, a ne? Mora zarezati s skalpelom, gnoj spucati ven, pa pa odvisno ali zašije rano ali pusti odprto, da se puca. Ne? Ampak preden bo zdaj on z skalpelom šel rezati, bo administriral anestetik. In to delamo z antidepresivi. Da omogočimo, da se začne ta gnoj vam pucati, da ti omogoč neko funkcioniranje, da si pač zmožen neke stvari početi, a veš? Ja, da vsi primeru operacije, ki je enkratno dogodek, ne? Če bi jaz, in tukaj lahko priteva tudi na psihedelike, ne? Ampak če bi jaz vzel eno tableto antidepresiva, pa bi mi recimo to
pomagali, da začnem športati, pa si uredim življenje in jaz samo zdravlje, ne depresije. Mhm. Bi mogoče ta argument lahko držal. Ne? Primerjava z operacijo. To je bil samo pač primer. Ja, ampak glavni problem znanja, tega je, da je konstantno... Ja, ker ti samo simptom v bistvu z neko umetno snovjo, ne umetno, naravno umetno, ampak zunanjo snovjo, ki direktno deluje na receptor, rešuješ, saniraš vsak dan. Ne? Zato je mogoče problem. Ne, to je to. A veš, tudi, če boš ti vsak dan hodil na sprehod, kaj si naredil? Ne, ne, stranski učinkov ni toliko negativnih. Kaj pa, če si si zlomil nogo na sprehodu? A veš, ne, ne, ne. Gledava, a veš, hočem vedno... Hočem le poslušaj, ja, to hočem reči, da... Seveda, gleda se cost benefit. Pa gleda se procent, koliko ljudi se zelo mnogo, pa zbija avto, ne, to lahko in vedno se rečeš. Gleda se lahko tudi, koliko procentov razvije neželene stranske učinke. Tako je. Ne, zdaj spet toliko velik. Ne? In neželeni učinki, če niso v bistvu hudi in tebi pa pomagajo pri svojem tvojem splošnem boljšem počutju, je to to. Ampak, veš, sej tudi za sprehodom ti ne odpravljaš glavnih težav, ne odpravljaš simptomov, delaš nekaj zase, super, odlično. Ampak to ti pa lahko omogoči, da se potem z nekim terapeutom uspeš o glavnih težavah dejansko pogovoriti. In to je to, da ti imaš potem nekoga, psihologa, psihoterapeuta, psihiatra, nekoga, nekega strokovnjaka, ki ti pomaga potem priti do tega, pa dobro, ne, o čem se te pogovarjava. Zakaj se to sploh dogaja? In seveda je cilj, da pa če ni potrebe po antidepresivu, seveda se ga ni treba dajati. Ne? Samo motivacija, veš, tukaj je vprašanje pol motivacije. Če jaz dobivam nekaj, kar mi pomaga, ker samo pojem, ne rabim iti na sprehod, lažje je pojest. Ne? Bom jaz demotiviran, da bom ostale stvari delal. Zdaj ne, lahko mi to pomaga, da grem dejansko. Ne? Ampak tableta, pa sprehod, pa odnosi, ki so teže stvari, ne? Že v tej težavnosti je nekaj vrednosti za človeka. Ne? Zato gledam jaz, a veš, na to tako, kaj si rekel, zakaj pa ne bi vsak dan jemal, a ne, stvari, ne. Sej, a veš, v prihodnosti verjetno bomo, ko bomo nek koktel, zjutraj boš pojedel, boš srečen, boš, ne. To je komplicirano. Je komplicirano, če 100 let. En primer, če ti tajle s kirurgijo ni bil najbolj všeč, ne. Če govoriva o povišanem pritisku, hipertenziji, a ne, ja, kaj se spet tukaj naredi, ti imaš povišan pritisk, kar je lahko zelo nevarno za tvoje žile, za pojavnost trdkov in možgansko kap. Scary zadeva, ti lahko nič ne delaš in pač naprej mirno veselo živiš tako, kakor je. Lahko pa pač se gremo v zdravljanje, ki je, eno je, da pač lahko z zdravili probamo znižati ti pritisk. Ampak to ni zdravljanje. Ampak, jah, zdaj tako je, ti ne boš se ozdravil. No vse, ampak rečemo temu zdravljanje, ne? To je zdravljanje, seveda, obravnava, no, če ti je bilo šeli beseda, ne vem, zakaj zdravljanje ni v redu. Ja, ker ne bo zdrav po koncu tega, če boš ti dal tablete zato, za pritisk. Zato, ker je kronična bolezen. Ja, ampak... se ne bo pozdravila. Veš, lej, detalje, če sam detalje, se ne bo, potem je treba to narediti, da imaš navadno življenje. Ne, ne da imaš navadno življenje. Se ti, kakor si se super na hipertenziji počutiš. Teb nič ne manjka. Ne normalno, zdravo. Ampak stvar je v tem, da je lahko to vodi v zelo hude zaplete, ki jih nočeš, ne? Če se hipertenzija ne obravnava. In zdaj, eno od stvari je so zdravila, ki ti bojo pritisk znišala. Ampak so potem še vse druge stvari. Zmanjšan vnos soli, bolj zdrava prehrana že sama po sebi, fizična aktivnost, a ne? Vse skupaj no, je treba No, kako si motiviran, da to delaš? In to je to. In vse skupaj je treba, če hočeš do kam prilest. Pri nekih psihiatričnih boleznih in stanjih na nek način je podobno. Ampak samo zdravila ne bojo ti pomagala do željenega. Ampak razumeš moj argument? Razumem. Govorimo o motivaciji. Ne? Če ti nekaj zakrije bolezen, ne boš motiviran, da to dejansko saniraš v na antidepresivov nimamo takih, da bi ti kar pokrili. Ne, da bi ti zakrijejo ti malo. Ne? Pomagajo ti, da greš iz tem. Pomagajo, ampak a veš, ne bo zdaj toliko dober spet. Ne? Ja, se vem. A veš, rekla sva tam 1,5, a veš, ni to zdaj nek bistvena na zadeva. Pri nekaterih ljudeh je veliko več kot 1,5, ker vidijo, da enostavno, ko neham, se stvari toliko poslabšajo. Pač vidim upad volje, občuten, da stvari, ki sem jih počel, pa sem mislil, da sem uredil, pa sem zato nehal zdravila početi, lej, pa se je vrnil. Taka stiska, da sem pač mislil si spet kaj hudega narediti,
Ok, ampak kaj veš, multifaktorsko, vse je skupaj povezan. A ne? Mm. Seveda je cilj, da pač če človek ne rab zdravil, se ve, da jih ne jemlje. A ne? Zdaj, za neko začetno motivacijo, da skupaj pridemo do neke rešitve, se pa da v bistvu veliko narediti. Ja, ja. Se pravim, vedno, kaj se s tabo pogovarjam, je tako optimizem, pa to popa, niti ne, da podatke gledam, to ne bi bilo fair, ne, ker nisem se toliko poglobil v to, ampak ko slišeš anekdote, vem, da to ni scientific, ne, čist drugačno, ne, ker veš, da nek človek je dubo antidepresive, preden je sploh kakršnokoli drugo možnost, ki jih poznamo, izkoristil, ne, in potem je na antidepresivih in je to to. Ne. Se strinjam. In mu to, jaz vidim, da to demotivira, da bi začel druge stvari urejati, ki pa so lahko 6, 15, 20, ne, in takrat se škodo temu dela, ki je dubo antidepresive, ne. Zdaj, lahko mi ti rečeš, Klemen, tega se ne dela v Sloveniji, ne? Jaz slišim, da se, a ne? Se, absolutno, se. Ok, sam to, pa se strinjava. Absolutno, ja. Se to in to seveda... Jaz nisem proti ni antidepresiji, a veš? Seveda, ne, se hočem reči, da to se velikrat seveda dela, ampak ni prav. Ja. A ne? Moram pa reči, mislim, vsaj tako, kot jaz pa moje kolege iz otroške mladostniške psihiatrije poznam, da res ni kajs. Ja, pri odraslih pa na žalosti tega je pa velikrat tudi do tega pride. A ne? Zato, ker so obravnave, jaz imam časa uro, oziroma za prvi obisk starša z otrokom imam uro pa pol. To je majka. Res se lahko super pogovorimo. Najprej samo z otrokom, potem se pogovorim z obema. Se res lahko veliko tukaj da. Res dober src. Če imaš pa ti četrt ure. Ja. Je pa nažalost res samo to, ok, panič napadi, koliko jih je bilo v zadnjem mesecu, 4, vidiš, ok, koliko, ja. Spremenimo terapijo, ne spremenimo terapijo. Nažalost je res velikrat tako in velikrat, no, se o tem govorim, ne. Da so kompleksne stvari, ki jih ful poenostavimo. Ja. In tudi velikrat se antidepresive napiše v, kar sicer je smiselno, če potem je obravnava naprej, se napiše prvič antidepresive pri družinskem zdravniku, a ne? Kar je sicer čisto ustrezno, ker imajo oni neke svoje vprašalnike in lahko s tem v bistvu začnejo z uvajanjem antidepresiva, ampak seveda, če gre za neko obravnavo naprej, ne? Samo po sebi je manje antidepresivov. Ja, se kakor sva rekla. Koliko lahko vi sploh, recimo, če sva rekla, spanje 6, exercise je, ne vem, 10, ne vem, zmišljujem si, recimo, da je 6, ajde, konzervativno. Koliko lahko vi sploh posegate v to? Neko priporočilo se da, to vem, da se da, dajte se več gibati, vete v naravo, lalala. Ampak iz vaše strani pridejo neposredno tableti, ne? Ali so še kakšne druge stvari razen teh pogovorov pa to, ne? Kako boš dejansko nekoga pripravil, da se začne gibati, ne? Ti kot zdravnik. Ali lahko sploh kaj več narediš od priporočila? Ja, težko. Ja, zato ker, a veš, ti depresivnemu človeku, da rečeš, da se malo več gibe, ne? To ti bo ful. To gre, a veš, mislim, ne greš na ta način, da se pa probi malo več gibati. Ne, dajte se gibati. Ampak, se je... ja, ne, ampak, ja. Ja, a veš, ne moreš človeka prisiliti. Ne, prosilt ne, ampak če veš, da je to tak efekt ima, ne, da ima to tak efekt, bi mogel po moje nekak drugač te stvari obravnavati, ne. Ne vem, da je neka skupina, da se skupi gre na sprehod, ne vem. Ja, se kaj take stvari obstajajo. Ker zdravje je tako, ker holistično, ne. Naprimer, če govorimo o hospitalizacijah, ne, se pravi, nekdo je na odprtem oddelku običajno, a ne, se točno to dela. A ne? Oni imajo in muzikoterapijo, imajo posebnega muzikoterapevta, do pred kratkim pa po moje bo kmalo spet so imeli psihodramo, kinezioterapijo, likovno terapijo, gibalno izrazno terapijo. Ja, sem jaz prejem domov, jaz nisem več v tem okolju. Ja, zdaj in, veš, potem, in se dela na tem, da to pač vzdržuješ naprej. Sej kako, se, ne? Kako bi ja, to... Ja, uspodbuja se, naprimer, ja, ja. Nekoga, da stvari počne. Naprimer, jaz tam sem zelo vesel, pač, ko mi kakšni ambulanti tudi daj rečel, ja, da so pa, ne vem, se spet upisali na košarko. Ne? A veš, da probamo priti, da okay, včasih si igral košarko, pa si nehal, ker so se stvari dogajale. Probaš vzpodbuditi. Ne? In naprimer, se proba, naprimer, vse, a veš, tukaj je zelo, pri mladih je tudi zelo pomembna šola in stvari, ki se okoli njih dogajajo, se lahko naredi tudi timski sestanek s šolo in tako naprej. Če je bil, ne vem, včasih tam en trener, ki je bil super, ne?
A veš, se ga lahko pokliče, pa da fanta ali pa punco povabi nazaj na trening, pa kaj tazga. Absolutno. Ne? In se zgodi to včasih. In je to, veš, da ima pač, ne vem, dvakrat na teden, da ima, ne vem, trening nogomet ali pa košarke, pa vrhunsko je to za nekoga, ki bi pač prej doma in gledal strop. Ja, ne? Tako da se proba uspodbujati. Zdaj, koliko si pri tem uspešen, koliko pri tem sodelujejo starši, ne, mislim, je, ti bom čist direkt povedal, jaz imam ene 3-4 zgodbe zdaj v glavi, a ne? Seveda, folk je ful kritičen do sistema zdravstvenega, pa tako, ne? Pa tudi te, ki so udeleženi v njemu, ne? Niso tablete vse, ne? Ampak, a ne, on, te posamezniki so bili tam, dajte se malo več gibati, dajte malo tablete, mislim, kako, mislim, to je... Ne? In potem si na tabletah ful časa in jaz ne vidim neke, a veš, napredka. Lahko rečeš, da je napredek, a ne to, da nima težke depresije. Ne? Ampak čim daš te tabletke strana, ne? Se strinjam in zato je pomembna pač neka celostna obravnava. Ja, ne? Neka taka obravnava, da pač probaš preko motivacije zdaj, ne, usmeriti nekoga, ker se le, niso vsi za šport, ne, ampak če nekdo, če ima pač neko željo, neko, kaj pa vem, rad riše, rad se z nekim inštrumentom ukvarja, super, ne, uspodbujati te stvari, pa daj probi, ne, in naprimer, glih to, se spomnil zdajle tiste gospe iz Logouta, ki je imelo predavanje, ne, in naprimer, je za marsikoga, ki ima z gamingom težave, ne, pa da bi se to zdaj zreducirali na pač, ne vem, pol ure na dan, ne. Eno uro na mes pač. So po 12 ur. Ne, ja, 12 ur je pa vprašanje, pa dobro, kaj pa na jaz sploh počnem. In gospa ima, in upam, da mi bo kdaj posodila, en takle fascikl. Znam stvari, ki jih lahko takle fascikl različnih stvari, ki jih lahko počneš, točno to, društev, stvari, ki so za ston, ja, pri moji v okolici ni, aha, iz kje si, poh, pa odpre, pa pač, kaj vse imajo v Kamniku, kaj imajo v Domžalah, kaj v Ljubljani, ogromno enih stvari je, ne? In v bistvu, če mu ti lahko direkt pokažeš, ne? Pač to pa to, povej, kaj te zanima, da se najti točno zate nekaj, kar bi te bilo ok, umetniško, športno, kaj drugega, da se pač proba nekaj najti, ne? In pol pa malo tako, no, dobro, bom videl, ne, ne, spet, in pol naslednjič, ne, pogleda, in si se na kaj prijavil, ja, ne, nisem, aha, ok, probaš zdaj spet. Ja, ja, ja. Ali, gre za ena zelo pomembna stvar, ki se jo gremo, je psihoedukacija, da probaš razložiti, za kako ene stvari funkcionirajo, pa zakaj je to tako, kakor je, in zakaj bi, naprimer, bilo to dobro zate. Spet, različni so različno sposobni to razumeti, sposobni čisto v bistvu, ne vem, glede trenutnega stanja, ne, kako se vse to se tudi spreminja, ne, ali pa pač enostavno mogoče nekdo ne razume stvari najboljš. Ne. In moraš večkrat ponavljati in ponavljati, ampak lej, vse zgodi. Ne. Tako da neke usmeritve so super, ne, ker obstaja zelo veliko enih pač aktivnosti, ki so seveda lahko fajn. Ne. Ali je to zdaj pač, ne vem, ja, nek šport ali pa ne vem kaj, gledališče, glasba, neka umetnost, veliko enih stvari obstaja, no, tako da se... Cool. Jaz zelo probam delati na tem, no, in sem zelo vesel, ker pač slišam, da ne vem... Ne, se vidim, se vidim. Kitaro, pa kitaro, jaz sem vedno bolj boljše volje, no, ker se s tabo pogovarjam, ker vsem vidim, da je resnica nekje vmes, a ne, tako kot pri vsaki stvari, ne. Ja, mislim, da je. Tako da ti imaš te svetle plati zdravstva, ki verjamem, da so res, a ne, vsaj na tvojem oddelku, pa kjer ti delaš. Veliko je tudi negativnih. Veliko je tudi negativnih, ampak imaš to. Ampak mislim, se mi zdi, da jaz mislim, da se da, no. Veliko se da, jaz mislim, da tako, no, vsaj s tistimi, s katerimi jaz delam, v glavnem imamo zelo dobre izkušnje. Kakšna stvar tudi ne uspe, kdaj si rečeš, sem jaz to zdaj prav usmeril, nisem prav usmeril. Tako da, se pač, učiš, ne, ker so kompleksne stvari. Seveda, se kot specializant ima tudi mentorco, a ne, s katero pač v bistvu te vse, kaj se predebatirava, kaj pa kako, pa pol. A si kaj gledal raziskave, za, ki sva glih o depresiji govorila, za ketamin ali pa za... Ne, poznam tega. Ok, dobro. Zadnjič smo imela debato o psihedelikih, a ne, ampak zdaj sva na 2 urah, evo. Sva prišla, evo. Ja, to je švignal mim, tako da bom mogla mogoče za naslednjič postiti, a ne. Bole. Tako, ful ti hvala, no, za vse. Hajde, čau. Srečno.